Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer, dobrodošli v oddaji Sprehodi skozi spomine. No in prišli smo nazaj v dolino z Belega kamna in sicer v vas Dolnji Zemun. Vasica, katera je zelo prepoznavna po marsičem, naj si bodi po naravni kulturni dediščini, po ljudeh, po ruralnem delu življenja, po meščanskem delu življenja in to nam boste danes predstavila moja današnja gosta in sicer Janez Škrlj, sozemna, ne? In Primož Rojc, Petrjetov, je res? Petrjetov, ja, ali pa Demov po novem, zadnjih 8 let, tako smo se po kje preselili. Uh-huh. No, lepo. Se pravi, obujaš neko prejšnjo, ne? Hišo, katera je ledinsko ime Demovi. Nekako se je to na Zemlji obdržalo, ne? Ker je dosti hišo star modeli vasi menjalo lastnike in so se tista domačini so poznali po hišnem imenu in se je tako ostalo. Zato sem jaz tudi rekel, ko me kako praša, če me muti, če mi rečejo Demov ali pa Dem, sem rekel, ma ne, zakaj bi me, ker tudi drugem tako rečejo. In zdaj si me nekaj spomnil, ne? Vsi grejo ven iz starega dela vasi, ti greš pa nazaj noter. Ja, meni je bilo od zmeraj najlepše, ker smo bili pri Noni, ko je zdraven teh Demovih, so prvi sosedi in ta življenje vaško je popolnoma drugačne, kot je življenje nekje v nekih novejših urbaniziranih področjih. Ne? Ker tukaj je narava poskrbela za urbanizacijo, ne? In pač človek po potrebi in je vse blizek, ljudje so si blizek, avtobusi so blizek, družabni prostori so blizek in med zmeraj tu sem nekako, ko smo bivali v Brezjah, tam pri cesti, med zmeraj tu štelu kot neko pomankljivost, kot nek manko in se mi je zdelo nekaj, ena najlepših prilk, kar je bilo, ko se je ta Demova hiša, ki je bila že tiska truševina, prodajala, se mi je zdelo tu neka najboljša stvar, da jo lahko, ja. Da lahko se preselimo nazaj v vas. Ja, lepo. Tudi ti, Janez, si popihal nazaj na Zemun. Ti si bil tudi nekje po svetu in čas. Kje si se kaj? Jaz sem sicer v Ljubljani, ker sem bil do 4 leta živ v Krasniških Poljanah. Potem smo se pa preselili na Zemun. Se Zemuna sem se sjedil potem v Pivko, spil kot v Bistrc, 20 let, posud po 18 let, tisto, zdaj sem pa že več kot 25 let na Zemlji. Sicer ne nad svojimi domi, ampak smo se zgradili hišo tam zadej. Zelo blizu, to vem tudi sam, nisi daleč od doma, ne? Dobro, dejte mi povedati, pa Janez, mogoče ti najprej. Dolnji Zemun, Zemun, ime vasi, od kje, kaj je nek spomin prednikov in o čem so vam govorili, zakaj Dolnji Zemun? Je zanimivo, da recimo Zemun asocira na Zemljo. Verjetno je nekaj povezano, vse okoli Zemlja je bilo močvirje. In je možno, da se da je tukaj neka Zemlja ven špirala se z tega močvirja. Vemo, da recimo, da zdaj je dolina čisto drugačna, drugač pa je dolina bila neprehodna in so že pred našim štetjem ali pa potem v srednje veki, ki se vas oblikovala, so iskali poti, ki so šli mimo močvirja. In je mogoče ta varianta, da je tu Zemlja, ker ali pa Zemlja bila tako pusta gore zaradi burje, zaradi kamnja, ki je samo kamnje špiralo, je tudi tu lahko, ker recimo zanimivo, da je tudi na Vipavskem Zemunu, čeprav ga zdaj Zemunu kliče, da je Zemun, dejansko tudi nek grič sredi doline in je tudi burna predel. Vemo, da je največja, močnejša burja v Bistriške dolini ravno preko Zemuna. No, tako. In ko si omenjal močvirje, ne, Trpč se omenja, nek Trpč, kateri je bil, se pravi okrog naselja, se pravi neko močvirje, ki je obdajalo to Zemljo oziroma ta Zemun. Mogoče Primož še kaj glede spomina na ime? No, jaz poznam bolj tisto, kar so nekako zapisali po pripovedovanju. Sabina Pugelj se skozi jaz je krasno zapisala dosti teh pričevanj ljudi. No in največkrat se omenja, da ne bi dva brata prišla s eni pravijo s Srbije, eni z Dalmacije. Ne? Ker vemo, imamo v Srbiji Zemun,
Zemun, kako je točno. In v Dalmaciji za Zadrom, na tisti rodovitni zemlji, na Uni Planjavi, je pa Donji Gornji Zemunik. No in zanimivo je še, da povemo, nekaj dalmatinskih nevest v Bistrco je prišlo prav s teh Zemuniku. Nja. Ljudje omenjajo, da naj bi prišla dva pastirja, ali ne bi se oba naselila na Dulnemu zemlji, ali eden na Dulnjemu in njenemu Gornjemu in tako prinesla im je. Jaz mislim, da gre tu bolj za pravco, no dvomem, da so prinesli tu im je tako, da je res neka taka zloženka, ker se omenjajo pa po drugih virih, bolj po temu, kako naj bi bil zemen sestavljen, tu im je po hišah, ki so bile na pol ukopane v zemljo, se pravi te zemljanke, in da naj bi od tu prišel tu im je, ker so bile nasploh na gradišči, na javorjah, prebivališča tiskrat, normalno, da je bilo večinoma ukopano v zemljo. Ne? Tako da lahko, da izhaja od tu neke prav teze, kaj pa bi bilo, pa lahko mi samo ugibamo, ali se prepustimo pravcam, ali se res proskušamo nekaj, nobija nema prav. Obujamo spomin. No, če se nekako fokusiramo na našo fotografijo, govorimo o Primož, da je to razglednica, iz katerih časov približno? Zdaj to, ki gledamo, je pravzaprav fotografija, je pa kasnejša razglednica slikana iz istega zornega kota, to slikano se s tem brega. Pod nami so zjevenki in od zadej je videti tista mogočna stavba, je ljudska šola. Na desni strani tista manjša Folajova hiša, od zadej se pa že odpira vas. No, videti je tudi to Demovo hišo, kjer sem jaz zdaj, ki smo dobili v ruševinah in je bila tiskrat ena velika bogatija. In je videti, kako izstopa tam, dobro, je treba malo bolj pogledati, no, ampak tako da po temu bi rekel, da je ta slika nekje po letu 1930 fotografirana. Aha. Je videti pa tudi Bihnarjevo štalo, od zadej je videti Bihnarjevo hišo, videti je hoje, ko so v gradi rasle, no in od zadej je videti tudi hribe Svetega Haca. Ja, na levi, ne? Tako. In jaz na jem bi se pomagali. Gabrovci. Ja, tako, da ne bom kaj narobe rekel. Dobro, kaj pa Janez, o tej fotografiji se je skoraj identična, ne? Ampak ravno tako govorimo, kaj je ta hiša nasproti, hiša nasproti šole? Ta še danes stoji ta hiša? Ne, hiša zdaj podrta. Podrta je? Podrta so, hiša je se podrla, tam so razne družine živele notri, zdaj pa je občina prodala in so jo podrli, ki je bila zelo slabem stanje. Desna je hiša Ferjanova? Ne, Mihatova. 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 Še tle. Ja, prosim, prosim. Ko so to hišo podirali, je bil, ta hiša bila ta Folajova hiša, ne? Se reče Folajova, ma ne je bila Folajova, je imela eno drugo ime, Folajovi so jo dobili kud odškodnino, ker jim je med vojno zgorela njihova hiša. Folajova hiša je bila pri Pueštari, med Pueštarjem in Čebrunem, tako da je bilo res v Esku in potem je Pueštar tu, mislim, da so Pueštarevi tu odkupli to zemljo, ampak to hišo so potem oni dobili kud odškodnino. Bila je pa neka meščanska hiša bolj, ker ne imela niti dosti zemljo okrog, niti ne imela gospodarskega poslopja. In tudi ta arhitektura njihova, ometana z venci, ta pravmi, spominja prav na mesto. No in ko so jo podirali, sem jaz odkupil portal, ki ima letnico 1883, se pravi 100 let starejši kot jaz, in ga bom tudi vzidal. No. Ampak je res škoda šole in te Folajove hiše, ker so tvorile en tak krasen vhod v vas. Danes ni ene, ni druge stavbe, ni več. Ja, sej namen temu je ta oddaja, ne, da žal spomini, fotografski spomini, tudi ustni spomini, nam o te pričajo. No, Janez, spemo malo se pogovoriti o tvoji družini, o prednikih, par besed mogoče, če nam voščiš, recimo začnimo z očetom, si rekel, da boš kako na to temo povedal. Mogoče Pueštar vse zimno, rojen 1898, ali? In je kot 18-letni, kot otrok je hodil 4-letno šulo in takoj po končani osnovni šuli je šel za pastirja Šimanjev, ki so bili bogati, so imeli, bi rekel, so imeli že tiste čase edini bika za osemenjevanje. V vasi, ne? V vasi. Da razčistimo, ne? Potem pod tistim je šel za kočjaža Maldarjom, je vozil izvošček in po
po vojni, oziroma še pred vojno, je hodil pa dve leti pogozdovat tisto dolino med Ahca in Gabrovcem, ki je, so že Avstrijci namenoma pogozdovali, zaradi tega, ker so se je vlak prevračal, burja prevračala vlake. No, za 18 leta so ga poklicali v avstrijsko vojsko. To vidimo na fotografiji. Levi je bogate in je služil na Tirolskem. Od 2500 do 3500 metrov višine bil je zadolžen sicer, mogel se navaditi smučati, verjetno en ta prvih smučarjev na zimni. Se pravi, se zimna v Alpe. V Alpe in je bil pa zadolžen za vodenje mule, zrte, ker je imel pravka doma, že skojni z živino in je potem s te mule prevažal večinoma, prevažal hrano iz nižine na bojišča, na utrdbe. Od kje prihaja mama? Mama je pa z Goliš, tu je zraven Janč, Hrib Janč, to je središče tega slovenske, tiste blizik je tudi središče Slovenije, Vače. No in ton z Janč je z velike breku familije, je pa 1906 rojena in izučila se je delo v trgovini, delala v trgovini, hranilnici in pri možu od sestre. In ko je sestra umrla, je bila ona namenjena, da se bo poročila s tem človekom. Ja, ja. Je sicer zjemenc. A ja, to je bila praksa, ne, da je vzel sestro potem. Sestro, ne? Pa ni želela in potem se je tu odločila, da takoj po vojni se odločila, da odide iz tistega kraja, da ne imela pravka. Tudi oče je šel v tiste kraje potem po vojni. To zgodbo, ki si mi pravil, je zanimiva, ne? Prosim. Ja, oče pa že za časa Italije, pobehnul v Banja Luko, delal dve leti kot sekač v Banja Luki in potem se preko železnice vrnil ravno v te kraj Krsnice, Jevenco. In to je delal kot mlinar, žahar, pri sorodnikih od mame. Aha, aha, aha. In tako je prišel, bi rekel, v stik z njo. Kaj nam ta fotografija pove? No? Lesina stavba, en del lesine stavbe še danes stoji. Mlin, žaga in stope. Kaj so stope? Stope so štiri taktni stop, so take odprtine lesine, ker tu če se, bi rekel, lušči ajdo. Aha, tako. No in na tej fotografiji so pa vaščani, skoraj vse vaščani, ker je Jevenca bila majhna. Moj oče to v zadnji vrsti. Slika na četrti z desne, ja, ne? Ja. So pa skoraj vse vaščani tiste vasi prišli na prenovo žaga, ki se je žaga prenavljala. No in če gremo naprej, tukaj levo zgore na fotografiji imamo tvojo mamo, ne? Smo rekli zadaj. Ja, s mojim starom očetom. Na desni fotografiji pa mojate kot čebelarna že na Dunajmi zimni. Ja, predniki na zemni, mislim, vaščani so bili kar nekaj, čebelarstva je bilo. S kom je lahko on, kaj bi rekel, se pogovarjal o tej stroki čebelarstva? Moj ate se srečal s čebelarstvom predvsem na domačiji od mame, so imeli preko 200 panjev čebel. Tom so delali tudi so znali delati medico, ne medino žganje, ampak pravo medico. On je tudi parkrat poskušal, parkrat tudi naredil to medico pravo, to je medino vinu, ki ga malo si kdo ne pozna na Luči, da je medica, pa medeni liker ni isto. Na zimni pa je imel kontakta s škrljami, ki so bili tudi čebelari, in pa v Bistrci preko tega društva bil naročen na čebelarske vestnike, bil je tudi član čebelarskega društva v Bistrci, s tem čebelari iz Bistrce se je, rekel, po hustu šel v enih doredku hmašima, ker je šel hmaše, se je vstavil z mirom pri teh čebelarjih, da so obdelovali. Tako, informacije. Zadnje informacije. Mogoče je res leva zgornja fotografija, res se dosti otrok, ne? 2, 4, 6, 8, ne? Tu je že od brata, tu so že od brata. Že od brata so to. No in če gremo naprej, se pravi, v familiji ste se rodili dva brata, ne? Ja. Ti pa
Joško. Joško, ne. Koga pa vidimo tukaj na fotografiji? Na fotografiji pa vidimo mojega očeta in brata Franca, ki je bil v Clevelandi, in Miha, ki je bil čeljar prepuštarjev. Z desne proti Manka levi, da. Pa gospodar prepuštarjev, ki je pa, vemo, da je bil bit in je na spomeniki zapišen, bit v Ajdovščini. Aha, medeno bejo, ne? Ja. Dobro, gremo mi nazaj k Petrijatovim. No, da slišimo. Se pravi, Petrijatova tudi velika familija. Kaj nam, Primož, boš povedal o fotografiji, ki je pred nami? No, tu je prvična fotografija mojega prastarateta, pranonota. Tu je gospodar Petrijatovih, Frane Novak in njegova žena Danica. Ona je pa se skosijas Lenčajova. In tukaj so pri Maroži slikano, je videti, so se niso tako ženili, kakor se danes ali pa kakor smo se do nedavnega v belih oblekah, ampak v gvanti in v kapoti, ja. Tisti, ko si je lahko privoščil. Ja. Katera leta so to? To bi 30. moglo biti okruh malo pred vojno. Ja, tam, pred drugo svetovno. Ja, zdaj točno datuma jaz ne vem. Ne, ker... samo vprašam, glede na oblačila, da malo gledamo. Ja, ja, konc 30-ih let, tako nekako, ja. No in tukaj imamo pa eno tako, bolj, bi rekel, nam blizu fotografijo, ne, pred domačijo, če to levo fotografijo malo podiskutiramo, kje smo, kaj se dogaja. Ja, torej tu je slikano pred Petrijatovo hišo, pred vhodom, vidimo, če gremo od leve proti desni, je še videti od nastreška, ki je bil klasičen tista železa, ja, na levmi. Torej, hiša je narejena leta 1908. Bila je tu zelo modjarna hiša za tiste cajte, sezidel jo je ta, tudi Frane Novak, to je ta možakar, ki je na desni strani, to je, bi rekel, uveče od Franeta, isto so se klicala, ne? No in on je šel v Ameriko, ker Petrijatova hiša, ta stara, je bila prej, ki je šla za to hišo na gor ob cesti, ne? In je bila tudi še do vojne, med vojno, ker je bila slamnasta streha, je nekaj se zgodilo in je hiša zgorela in jo potem so več obnovili. No in so ohranili samo to novo. No in ta nova hiša je bila modjarna, ker je, bi se reklo, dupleh ima prostoren, ja? Se pravi, so tri velike kambre, hodnik po sredini in na konci velika kuhnja je bila. Tako da tu za tiste razmere je kar nekaj bilo. No in sezidel jo je pa velik vanka je šel služiti v Ameriko, da je zaslužil za dosti denarja, da je tu sezidel in prišel nazaj eden, bi rekel, uspešnejših teh, ki so šli zaslužiti, da so si popravili gmotno stanje. Da so kaj prinesli nazaj. Da so kaj prinesli, ker dosti zgodb vemo, kakih je, ne, od pijače do tega, da so se zgubili ljudje tam in tako naprej. No in na sliki je slikana ta Petrijatova družina, se pravi ta Johana, ki je bila Petrijatova, iz te hiše doma. Druga z leve je sijastra od našega Franeta. Zdaj točno, katera je, da ne bi, mislim, da je Ivana, no. Potem naprej je teta Pijapa, ko je oženjena v Bergamo. Tako drži tega fanta. Tako drži fanta. Fant je Ita Lučo, se kliče. Ga je imela skupaj z enim, mislim, z enim italijanskim vojakom, ki je bil Italo. Bom potem prišel nazaj na to zgodbo od njih dveh. No, potle je moja pranona Danica in Frane, ko držijo moja nono Augusto, ko je imela letos 80 let. No, lepo. Tako da slika je stara 79-80 let približno. No in nazadnje je ta gospodar. Vidimo že, kako se je kultura oblačenja spremenila. Ne? Ženske te starejše tle še se svečuali in možakari striknu v teh suknjah. No in še, če se vrnem nazaj na zgodbo od te Pijape, ko je strašno zanimiva. Pijapa je bila taka nevihana in izjemno bistra. Tudi za to Johano, njeno mamo, pravijo, da je bila strašen ekonom, da je v bistvu vodila te papirje, skrbela podjetna. In ta Pijapa je bila pa izjemno podjetna ženska. No in ker je pač 43. leta, ko je Italija kapitulirala, je mogel ta Italo pač zapustiti. In je povedal doma, kot je povedal doma v Bergami, da ima tam pač žensko, se z otrokam, so ga takoj, kakor lahko starši od njega, kar ne terali ga jeskat to Pijapo. Se reki, da se ne spodobi, da pestiš otroka lačnih vest. In je tudi jo, potli so nekako, so se oženila v Zjemenski cerkvi, ker so prišla nazaj, in je bila tu prva poruka v Zjemenski cerkvi, mislim, da sploh, ne? Da smo se patli, so se komi patli, ker je vse bilo vajeno, je tu faroš. No in ona pa so tam prišli, so ustanovili podjetje, ko so bili zastopniki za Alfa Romeo,
servis, prodaja, imeli so in imajo še danes družinsko podjetje s črpalkami. In največja zanimivost je pa to, da je ona svoje, je ona vodila to firmo in ona svoje sine, oba, naučila slovensko govoriti. In kadar je prišel do kakšne take zadeve, komer se bo treba pogajati, je sine umaknila na stran in so se po slovensko zmenili, da Italijani ne so razumeli, kaj se menijo. Se pravi, te Petrietovi so podjetni? Še ja, danes. No, so bili. Tudi Frane je bil lesni trgovec. Ne? Potlej, vemo, po vojni pač se je prišel drugi sistem, ko tu se ni spodbujalo, ampak kdo ve, kaj bi ratalo z tega. Če gremo na desno fotografijo, ta punčka je zanimiva s tem lepim, lepo mašnico. Kdo ja, so? To je tudi, to je, se pravi, Frane in Danica, moji pranona in pranona in moja nona Augusta. Bila je edinka. Ne? No, zdaj imamo pa že malo, bolj, bi rekli, kolori oziroma barno fotografijo. Ne? To je en del bi rekel, zemno oziroma iza vaše hiše. Ne? Ja, tu je na Petrietovi vrti. Ko je bil še tak pač kmečki vrt ali pa zadnje dvorišče, ne vem, kako bi točno rekel. Od zadej je lupa, komer se je spravljalo senu. Ma lupo so imeli tudi nad hišo, nad zgornjimi, ker je bila hiša zdignjena in je bilo gor tudi za senu. Nad jesnemu je svenjak in kokošnjak in vse okruh vidimo tudi, kaj je sven, lujtrnce in neko barako, komer se je kuhalo šnopec in delalo. No, ob nedeljah, pa praznikah, večjih krščanskih praznikah, obvezno za procesijo z Jemensko in za shod, so pa prišli vsi ti ljudje, sorodniki so se tukaj dobiljevali pri naših prepetrijetovih in so tukaj tudi eno nedeljo neštimali balinc. Balina Ernest in njegova žena Nevenka, ki so danes v Kupri, nekaj se pogaja, nekaj mu želi povedati. Ja, verjetno je to kaj napetet. Ne vem točno, kaj je bilo. No in potem, če gremo naprej od leve proti desni, je tjata Tuenca, ko je bivala v Kupri. Tiskat vemo, je bil Kupr prazen, ljudje so dobili ton delu in tudi hiše. In so se preselila z možem, ko je Krašovc, Žerjal se piše, so se preselila k Jedueli. No in ona je imela eno katro in so tam v starem modeli na Valvazorjevi ulici v Kupri, je to hiša še danes, je dala prebetena vrata, da je lahko to katro v nehujskih ulicah spravila noter in je sama do zadnjega šofirala, še jaz dobro spunem, obvezno vsako nedeljo je prišla, so se ženske dale skupaj, skuhale, moški so špiljali, debatirali pač moške zadeve in na ta način delali. Na ta način so te nedelje in prazniki minili v veliki družbi. Kdo je še te dve osebi od moških? No, neprej od tjeta Tuence je moj nono, Luize. On je tudi iz Jemenc in bi se rekli po eni teoriji iz Jemenc, ki so tudi skupaj z nono imajo tri hčere, Agico, Danielo, ki je moja mama in Jernejo. No in, kakor bi rekel letnik, ko ga seveda pozdravljamo, tu so čisto krni zjemenci, ko je mama zjemenka, oče zjemenc in nezjemni rojene. Vse tri so rojene v tih hiši. Tu je moj nono Luize in naprej je pa starate Frane. Lepo, ko sem tole fotografijo pogledal, mi je poleg tega, da je tvoj nono tu, ne, ozadje mi je zelo zanimivo, ne, ta način, bi rekel, pleskanja, barva vrata, verjetno narejeno na zemlji, ne, kaj lahko povemo o tej notranjosti poleg oseb? Ja, tu je notranjost naše hiše, nezjemni, mislim naše odnone, no, tkomer izhajamo. In je hiša, kot sem prej povedal, bila narejena 1908. leta in ta vrata in te stene so stare točno toliko kot hiša. Vrata so zdržala več kot 100 let. Si na konci je marsikaj držala samo ta barva, ne, ker se rado rekel, tu so voljne barve in tiskati je bila navada taka, da kadar je prišel malar pobarvati, je tudi vrata največkrat pobarvati. Tako da ta vrata so imela vseh sort barv, plava so bila, potem so ta plavo zeljena, na konci so bila rmjena, kljuke pa še danes, kunove, ne, tiste medeninaste, se tu se gledalci sigurno spunejo. No in tista vrata, ko vidi, ste gori firenk izdajajo, da je uvedijo nehodnik, tkomer je bil hod. Ta vhod je bil samo za večje praznike. Mi smo zmeraj hodili skozi špajsnoveter, skozi tisti delovni vhod. No in skozi ta vhod so hodili tudi ljudje kruapet se, ko so umrli, ko so ležali tle doma. Ja? Normalno v teh kambrah, tle nadjesno je bila kambra od starateta in staramame in druge dve so bile na drugi strani hodnika. No in tle je pobarvano z valčki.
Kukor je videti in zanimivost naših notranjih prostorov, tle na Bistrškem, na splošno, je, da so bili vsi, vse obloge, te modernejše obite, vetr v lesonitove, lamelirane plošče. Ja. No in tukaj pa še ujeta neka nedelja, verjetno, ko jejo, vidim, da tle skrajno desno je Nevenka, Skupra, skrajno levo je pa videti, tako sedi, je Italo, ki je strašno rod hodil sem in smo mu mogli sršati gube in vse specialitete, ko jih Italijani radi jejo in ko jih mi znamo pripraviti. Ja, Italijan je bil, ne? Italijan. Dobre je. No, moramo pa gledalcem povedati, da ste tudi oba zanimiva restauratorja, oba nekam silita bolj v les, ne? Ja. No, tako da, Janez, recimo, kaj si nam prinesel pokazati, oziroma mene si danes presenetil, da je tu iz najne akcije pri Čenarjevih. Prosim. Ja, to bom prvom povedal, da pri Čenarjevih je bilo tu na 10 koščkih, držale so samo 2 strune skupaj, rekel, balon je bil razbit, tu je bilo posebej, koščki so manjkali, rekel, najhujše je bilo ta cel balon zlepiti skupaj, ki tu je 2 mm debilo in je bilo treba model cel narediti komplet, negativni model, da se lahko stisnil skupaj, da se je to zleplo, rekel, grlo na model, dodelal sem glavno ta podlogo, rekel, ta del, rekel, puno stvari, strune sem navajal iz Italije, ker je tu na 8 strun. Si je v glasbi že? Ne, v glasbi pa ne sem, ker, rekel, tu verjetno bilo potrebno, samo če bo treba drugega majstva. Ja, treba pa nekaj strokovnjaka. Rekel, bom povedal pa nekaj drugega. Oba smo zbiratelja. To je prvo. On je razglednice, jaz recimo zbiram tudi starine, preko 150 petrolejk, preko 400 šulskih knjih in še ostale stvari, recimo pribor. Imam celo za obnove, celo ordinacijo Bileka z Bistrce, doktorja Bileka, z njegovo diplomo, z njegovim pohištvom, z njegovo ordinacijo. S tabo bom imel jaz še dela, ne? I opravka. Ja, preko. Dela pa desine stvari, vse, ki razlesam. Lepo, lepo. Priden, nisi pa povedal, tudi pesniške zbirke si izdal, ne? Ja, 3 pesniške zbirke sem izdal. Moramo povedati gledalcem, da je on bil en tistih, ki si se pisal, kako ti je bilo ime i priimek, pa si posiljal okrog zanimive pesniške zbirke, pa eni so že v kontejner motali, ne? Ja. Eni smo pa shranili te pesniške zbirke. Povedi, no, to zgodbo. Ja, recimo, jaz nisem želel doma nič povedati. Tu sem pisal približno 15 let. To je nastajalo tako, da ker na vdih dobiš, ker je mir, ker te nobeden ne posiljuje, nobeden ne vsiljuje tvoje mnenja, nobeden ne kontrolira, takrat rekel, ki je mir in si sproščen ali pa se želi sprostiti, nekaj ustvarjaš. In tako sem ustvarjal te pesniške zbirke, sem jih podaril žijene za 60, torej sem dan ne vedla do za enega tedna pred prireditvijo. Ja, in vsi mi smo pa 15 let trpeli in čakali. To tudi povedi, ja? Ja, tu verjetno niste. Dobro je. Primož, vsej tebi sledimo, bi rekel, na teh javnih onih, ampak povedi, no, kaj te tako najbolj trenutno obremenjuje oziroma s čim si najbolj zadovoljen, ko se zapreš v svojo delavnico? Ja, mislim, jaz moram reči, da se te zanimanja meni spreminjajo skozi leta, ja? Zdaj že ne moram govoriti, že sem nekako matutun, ja? Ampak tako odvisno, kako traja, pa tudi mislim, da človek bolj ko dozoreva, gredo bolj globlje stvari ne vzven, ja? V ospredje, ne? Ali pa bolj ko imaš družino, ko gledaš, da imaš nekoga za sabo in tako malo drugače dojamaš ta svet, to državo, v kateri živimo, to okolico, te kraje, ja? No, ki so meni od zmeraj ljubi. No, in jaz sem od, pravzaprav, da sem začel vse te stvari tako delati, je bila kriva, mislim, bi kar rekel, da je bila prelomnica vizita, ko smo jo organizirali, mojo osebno, ker smo šli na nabor, ko smo se odločili, da bomo naredili us, kljub tomu, da sem bil sam od fantu in si imamo toliko šest spremljevalk, ne, mojih letenc, sezijemna, ja, velika generacija, mi smo 6. Mi smo 83 letniki, smo in na zadnjih številčnejših letnikov, ne. No in tistkrat sem se nekako srečal s temi običaji, s temi ljudstvi, ko se vse ljudskimi stvarmi, ko so
bili z Jemenci še zelo povezani in so vsi prišli v grad Neples, veliko jih je prišlo pomagati in tako naprej. In tiskrat me je pritegnilo, da sem tu začel mogoče malo bolj, že prej me pa seveda to zanimalo. No in pa se je spreminjalo od društva, igr, različna obdobja, plesi, ko smo jih delali, potlej do zbiranja razglednic, ko sem zdaj že počasi opustil, ker pač imam zbirko veliko in dajem prednost tudi drugim stvarem, pa družina tako, in nekaj ja, treba tako, futra. Tako. No in zdaj se pa najbolj, me pa najbolj privlači seveda restauriranje, ker imam čas. Zdaj, največ pa, kakrtno se objavljam, pa me vlečejo kakšni ljudski zapisi in pa zdaj izdelava lesenih igračkov, kar dosti delam. O tem bomo mi še v eni oddaji posebej govorili. Ne? Pejmo mi nazaj na Zemen. No, našim gledalcem lahko povemo, da Zemen ima zelo bogato zgodovino, govorimo o 2000-letni zgodovini. Pred nami je en tloris oziroma letalski posnetek, na levi imamo dolni Zemon, ne? Na desni nekako pa imamo, se pravi, nekdanje gradišče, Javore, ne? Pri dolnem Zemnu, vmes je pa povezava, komunikacija, ta bela pisa, se pravi, cesta na gornji Zemen. O čem želimo povedati? Se pravi, želimo povedati o gradiščih, ne? Pred nami imamo, bi rekel, določeno karto, z rdečo barvo je označeno gradišče na dolnem Zemnu in prvi, ki je tukaj raziskoval, je bil ta Milner, se pravi kustos v Tržaškem muzeju. Janez, kak je spomin na to gradišče? Kaj so predniki govorili o teh ajdih oziroma o kopih, o utrdbah, zemljankah na Javorih? Moj ate je, rekel, imel sveže spomine predvsem na Potepana. Oče njegov je bil letnik praktično, star oče moj je bil pač letnik od Potepana. On je zmeraj poudarjal, kako se je župan, kakor je močajta ob nedeljah, je šel na to gradišče raziskovati. Dosti je povedal temi, da je, kako so odkopavali, kako so iskali, raziskovali ta področje. Večkrat je povedal, da so vozili preko njega po cesti, da so preko nekih okosti vozili in da so potem tista okostja... Grobišče verjetno, ne? Da je šel župan raziskovati tisto in je odkopal okostje in vsa priloha, ki je bila temi okosti. Pri pokojnem, ne? Skeletni grob, ja? Drugače pa so govorili o tem, da je na sredi ljudje, eni govorijo, da je tu bil grad, čeprav ni grad, tu nema nobene vise z gradom, je, da je bil na sredi sklede, na vrhi vodnjak in ta vodnjak, recimo mi, ki smo pasli, je bila dejansko jama. Jama globoka, recimo, takrat je bila še metri in pol, dva metra globoka jama v skledi. Kaj je bila voda notri? Nije. Je bila sem zemlja na vrhu suhu, samo občutek si imel, da je res vodnjak. Drugače pa, rekel, puno se je govorilo, več se je govorilo o Nogradu. Aha. Gradnjo, obnovo Nogradu, da so recimo največ naredili predvsem Francuzi. Ob poroki so zahtevali toliko sadik, če nije se dovoljenje za poroko. No, poglej ga. In na ta način so spodbujali. Potem je pa Potepan tu nadaljeval. No, to je oče smiram govoril, da on je zelo spodbujal, da se kot dones spominja, kako so, ko je njegov oče dobil toliko sadik, pejdi posoditi, so ga je spodbujal, da se nasadi na tistih predeljih, ki se ne oralo. In predvsem, da ne se sadi na tistih predeljih, da burja naša zemljo. Se pravi na sončnih, južnih predeljih. Ta del je zelo izpostavljen burji. Ja, vsekakor. Če gremo korak naprej, ne, imamo tukaj eno karto, ki govori o najdbah v naših krajih, nekje v času oziroma obdobju Rima. Imamo zanimiv ta, bi rekel, ta del, kjer piše v levem bogalu spodaj tudi Josip Potepan, se pravi, govorimo o skici, kako je to gradišče zgledalo, ne? Kar nekaj raziskovalcev je bilo, recimo tukaj je Karl Moser, ne? Tudi zelo zanimiv arheolog z Dunaja, ne? Ampak vrnimo se mi nazaj na Javore in sicer Simon Rutar je obenem trdil, da je tukaj en terpo, se pravi nasproti Metuluma, ne? Zadnje uporišče proti Apodom, da je bilo terpo in da so šli prebivalci, se umaknili pred to silno rimsko vojsko iza tega bičevja, ne? Trpča,
Močvirja in ta Terpo, da so današnje Trpčane. Namreč vse vasi, ki so na Ane, Kozjane, Jelšane, Trpčane, da so enega najstalejših izvorov, to pravi, se pravi v zapisu Kocijančiče leta 1954. Primož, kaj bomo povedali o našem gradišču Javore? Kaj tebe spomin nazaj skozi prednike povezuje? No, meni se je od zmeraj zdelo tako, da je tu gradišče manj vredno. Zaradi tega, ker je bilo ne taki lehi, za katero ne bi nikdar, kot obiskovalci, ko pridemo gor, ne bi nikdar rekli, da tam gradišče bilo, ne nizki lehi, nam nižinsko, nam se zdi tu res čudno, ker tisto, kar smo mi dobili predstave od gradišč, predvsem v šolah, so bila gradišča že vsa opisana, orisana, z vsemi obzidi in tako. In nekako to slike, te slike od prvega tega ne dobiš. Če češ to dobiti, to sliko je treba iti na gradišče, komer so zdaj že so table, je mogoče videti. In treba se tu predstavljati tudi, da je pač tu gualu, in se je treba predstavljati ta obzidja, ki so imela se z druge strani vhod, z one strani, ki gre proti reki reki, da je bilo res iz nemogočega. No, in če poznamo, če smo šli kot domačini, kdaj okruh, vidimo, da dejansko je s treh strani na sami strmini. Zdaj, tom, komer so nuhradi, ko je prej Janez pravil, so zidi, so obdelano, se da nekako poskakati gore, ampak dokler tak zido ni bilo, je bilo nemogoče priti. Ja? Teras, dokler ni bilo teras. Dokler ni bilo teh terasov, ja. No, ker se tiče še tega nuhrada, to je treba iti pogledati v zimskem cajti, kar ni zaraščeno. Ampak tisti zidi so fascinantni, ne? Na kateri zidi so visoki tudi 3 metre. Se pravi, da so res nekaj dali na to in da ta leha je bila res nekaj posebnega. No, no in kar se tiče spominu na to gradišče, pravzaprav največ se spominjam tudi, da smo že poznali, da smo zjemenci bili slavni, da smo imeli sekiro notri v muzeji, temu narodnemu muzeji. Nekaj cajta so pravili, da tudi na Dunaji, ma mislim, da tisto... Bomo pozneje pokazali, ja. Mislim, da tisto ne velja. No in po teh rankinah zlatih in tu so v zmerje pravila naša učiteljica zgodovine, da koliko so, ko je bila kuharca, ne vem čegava, od katere hiše, nama kuharca je bila zjemna in je razlagala, kot so ljudje dobili globlje pluge in traktorje in večjo moč, so začele te stvari prihajati na ven. In oni ne so zjeli zemar te tekovine in tun, ja? Ker pravi ena štorija pravi tudi od tega, da so si teli zlate rankine pretujepet za vzobije, ko je bilo tiskrat tako madjarno. Pač kmečki človek razume stvari po uporabnosti, ja? Potepan je bil nad vsemi nami, ja? Je tu že davno razumel, kako je. Ja? No in nekaj, po teh, tudi nekaj pravljic je ostalo, meni so povedali, jaz sem si zapunil samo 2 in v obeh nastopa ta velika kača s kosmato glavo se skrujeno, ko je bila, se je skrila tam noter in enkrat ena gospa ženica je pravila tudi, da je eno kravo, ko se je pasla, da se je ujela, ona je rekla, sem jo videla, ja, to so otrokam pravili, sem videla to kačo, ko je ujela kravo za nuho in se je tisti kravi nuho še šila. Ja. To tako muč je imela ta kosmata kača. Ne. Kosmata kača. Dobro, če se vrnemo nazaj še na gradišče, ne, tukaj imamo se pravi našega Josipa Potepana, kateri nam je do dobra odprl bi rekel oči, predvsem s svojimi zelo bogatimi zapisi v takratno časopisje, kar bomo pozneje povedali. Nas je pa vse nas še tukaj prisotne navdušil s svojo raziskavo, pa nas naš časni občan, žal letos preminuli, se pravi gospod Poklar, ne, kateri je tej skici, na levi strani, če pogledaste, ne, tej skici zgornji, ne, kar je rozasto barve, dodal še ta spodnji 2 terasi, ne, in je rekel, da to so amaterskih skici, da kot nearheolog želi nekaj predstaviti domači javnosti in dobil je tudi državno priznanje kot nearheolog za svoje raziskave. Ne, ga moramo posebej izpostaviti, ker to so redki ljudje, da dobijo kot nearheologi za področje raziskav. No, še enkrat vidimo, bi rekel, te skice, ne. Mogoče, Jana, še par besed, ne? Ta reka, ki vjuga, bi rekel, z leve strani oziroma na levem bregu so javori oziroma gradišče, ne? Ta skleda, kaj je res, da je to igralo ena oblike amfiteatra, da je to bilo, bi rekel, tako ovalno, ne? In da je bilo, govorimo 2000 let nazaj tudi, nekem gledališkim predstavam verjetno namenjeno. Za časa Rimljanov je bilo tu za parade. Rimske parade za zbiranje vojakov, verjetno prej tu, pred rimskim obdobjem, ni bilo
verjetno tega namena. Narejene so bile neke raziskave tudi, da je na tem spodnjem delu tudi točka, energetska točka. A, ja. Te drugi terasi, je prva terasa, druga pa tretja, ne? Če gledalcu malo pojasnimo. Ne? Drugi terasi, največji terasi, energetska točka, je zanimivost, ki jo drugot ni najdena. Plus še tega povedal, da recimo občutek, ki smo prej govorili, občutek, da tu ni žensko in da tu ni zaščiteno. Z druge strani je danes sicer položno zgleda 2000 let nazaj, ki je samo sam lapor, ki se kruši, je bilo izredno strmo. Vse triste z vzhodne strani so izredno strme. Še danes so zelo strme, tako da recimo mi, ki smo pasli tom, gore smo še začeli, recimo ob reku 50-60 leta, se paslo v teh predeli, se je malo kosilo, in je, so je bilo videti še puno večje obzidja, kakor je danes. Tako ja, moramo gledalcem povedati, da kot reka reka Vijuga, da je ta, to gradišče postavljeno jugovzhod, ne? Nekako jugovzhod, lažje orientacije, no? Jugovzhod. Nasproti Vrbova, ne? Tako, Vrbice, tako. Tamo, tisto kraj bi bil usporednica, usporednica, ja. No, sej to bomo zdaj videli, no, v naslednji fotografiji, no, to je fotografija nastala iz hriba Marinkov hrib, tale nad kota 508, se pravi nad Jasenom, ne, gledamo ta polotok, ki ga vidimo, nad desno je naselje, ne, pa je komunikacija se vidi, se pravi levo je ta polotok in tudi skice oziroma danes so že možnosti reljefne obdelave, ne, se pravi te naši nogradi so te, ta spodnji del med cestiščem za Gornji Zemon, ne, o teh nogradih. Ja, tukaj je ta dolina, ki v bistvu zelo redko pozjeben, ja, in bi bila zelo dobra za sadje. Zdaj, kaka zemlja je, če je primera za sadje, jaz to ne vem, ampak tam je v eni taki legi, ki je mirna in je bila očitno tudi zelo dobra za trten, ja, če so se obdržale in delale tam. Ja. Tudi voda je tam prisotna, ne? Tudi voda, tisto tam, če greš po cesti, po ti cesti, ki pelje do teh mlak dol, ja, je posvetjačen, ja, tako da tukaj vode je ogromno. No in tle je tudi videti, naprimer na ti skici reliefni, res nekako izpostavljeni legi in nedostopni legi z današnjo mehanizacijo, pa tudi za Rimljane, ko vemo, da so že imeli vojaške naprave na kolesih in tako naprej, je tu gradišče blu. No in kot zanimivost, lego strateško so tudi potrdile vaje, naprimer jugovojske, ki so bile dosti takrat armije, ki si je zbrala za pač strateško lego nad Bistrco, tudi ta del tukaj na tem gradišči. To je bilo enkrat v 80-ih letih se tudi dogajalo. Moramo pa povedati, da ne se vsi radi malo pohvalimo s temi lider posnetki in če gledalci lepo pogledajo, ne, ta nasip je dejansko prejšnja skica, ki smo jo kazali. Ne. Na skrajni levi je ta prva majhna terasa, pa druga velika terasa in ta tretja terasa in skleda zgore. Ne. Se lepo vidi na desni, kako Vijuga reka reka. Govorili smo nekaj o najdbah, pa mogoče, Primož, samo še lahko dodaš kako besedo, to so te naši uhani oziroma rančini. Rančini, ja. Rančini. Te rančine je, no, nobjedno nos ne zna prav, ker ta prav ta prava zjemljska govorica se je zbila, ne, bi res rekli, da ta tj. Naše none še znajo, mi pa, ko ne smo rasli v šuli, že, smo tu že nekako pozabili, tako da se govor spreminja. No, ti rankini so pri Fedlinovih, so jih Fedlinovi nošli in smo tudi lepo zapisali v zadnjem zjemenskem cajtengi o njih. In so zlati nenavadni, še eni podobni so se našli, ki malo bolj, mislim, da ne krasu. Drugače pa oblika nenavadna za Rimljane. No in danes jih hrani Narodni muzej v Ljubljani, ko so jih od Fedlinovih dobili tam in so se na ta način ohranili in so res, smo lahko ponosni na njih, da izhaja taka najdba na Dunaj Museum. Mogoče bi kdo naredil kdaj kak suvenir iz tega, če bojo zanamci pridni, ne, ohranilo se je, vidimo spodaj tudi merilo, ne, v centimetrih, koliko načeloma so velike te rančini, ne. Mogoče gremo korak naprej, no, to nam je spet zapustil naš pokojni časni občan Poklar, to hrani Vili Gombač, spet bi rekel potomec Sezemna oziroma Zemenke. Ne. Govorimo o najdbah iz časa rimskih cesarjev, ne, recimo tukaj je na levo Neron, ne,
In bi rekel, je kar lepo, lep zapis in opis teh najdb. Ne? Mogoče je, da si gledalci to ogledajo. Ne? In konkretno, od kje le to je. Primož, reci. Ja, mislim, tukaj je od Nadje Gombač, od Vilija Gombača mama, ko je tudi so te stvari lepo potepanovo dediščino hrano in prezentiral in jo ne skriva pred drugim, je zmeri rad pokaže. Je tudi zanimiva ta zgodba, ne? Kako so se s temi dinari pri Škrljoveh, komer je bil potepan doma, ko so se otroci s tem igrali. To je bila pač za igro. Pač ker niso vedli, kaj so vredni, so rekli, ja, to se hranilo v hiši in kdo ve, koliko so jih zgabili, koliko se ga tega potepa najdu. Pa tega denarja še, to je zanimivo, soka oblast, ki je prišla, ko imela svoje denarje, pustila svoje denarje, tudi druge oblasti in danes najdemo v zemlji od Lir, jaz sem najdu na vrti demo mi, ko smo čistili tudi mađarski denar, se pravi, da je tu res tisti prepih, ki je na naših krajah doma in najdemo denar, ko so ga ljudje zgabili na vseh mogočih držav. No, mogoče korak naprej še, to je dejansko ta naša uhasta sekira, katero smo se enkrat sposodili od Narodnega muzeja, naredili dve lepi kopiji, ne, tudi za muzej v Kopru in na gradu Prem. Ne. Se pravi, to je najdba, bi rekel, iz 10. stoletja, ki jo je naš potepan pridobil. No, če gremo malo iz, bi rekel, praskupnosti naprej, mene je zelo bila zanimiva tale najdba in sicer, zdaj smo malo skočili nekaj stoletij, smo prišli v 16. stoletje in sicer del zemlja je pripadal različnim graščakom, naj si bodi Oberburgo na zemlji, naj si bo nekaj v Podjablanico, ampak tudi Avgustinskemu samostanu na reki. Ne? In na levi imamo prevod feudalne dajatve, na desni pa original listino, ki ohrani državni arhiv na reki. Ta priimek Novak, Janez, je zelo pogost Novak. Mislim, da je vrh več priimkov na vrha. Kakor. Ja, da rekel, na zemlji so bili vrhi najbolj pogosti. Mhm. Potem je bil Novak, pa je bil Bevčič, Belčič, Belčič. Aha, iz Peljanke. Ostali priimki so pa v manjšini. Kasneje te francoski priimki, pa Potepan, pa ostali, potepan, ja. Uh-huh. Pa recimo nemški priimki ali pa recimo kraški priimek, ki ni značilen za te področje. No, na levi strani, če si gledalci malo pogledajo, se pravi, tu so bile dajatve nekje ob veliki noči pa ob beli nedelji oziroma blik za shod na zemljo, ne, nekje prve dni v oktobru, ko so pobirali letino in spodaj še dopis, kaj gre tudi na grad Prem, ne, ne, da pripada desetina dajatve. Ampak, Janez, to sem te namerno vprašal, ker tudi eno naselje Škrli zraven zemlja, ne, naj bi bilo in to je bila nekje lokacija med Gurnim zemljom pa nekje Dolenjskim potokom, današnjo bi rekel, lokacijo gostilne, ne, in tudi hranijo iz 1606. leta, ne, dajatev, ki jo nimamo prevedeno, se pravi tudi neke škrli so bili tam kot naselje. Tako da toj priimek je tudi zelo star. Ja, škrli so zanimivo. Moj oče je zmeraj govoril, da so tu dejansko bili obrtniki, ki so prišli pokrivati strehe ali pa so tlakovali še škrlmi hiše in zato se je ta škrl ohranil. Škrlice, škrli. Škrl, bi rekel, ja, po domače. Ja. Zanimivo je, da recimo pri Koštaboni imaš tudi škrl vas, pa imaš pred na Trstam, pa bi rekel, te vasi zaselke majhne zginja. Imaš tudi nad reko gori Škrljovo. Bi rekel, ta del, bi rekel, obmorski del, kraški del je predvsej vasi bilo Škrljovo. No lepo, pejmo naprej. No, moramo gledalcem povedati še, da je tudi vojaška karta iz 1763. leta do 1787. kjer so naši, bi rekel, kraji predstavljeni. Desno mogoče se ne vidi, so Jablaniške Alpe celo, tako so jih poimenovali. Ne? Ampak šele z franciscejskim katastrom iz leta 1817, tukaj vidimo Unterzemon iz 1823, se počasi rišejo karte sorazmerno natančno, sorazmerno skice oziroma naselja se
rekel, vzrišijo zelo dobro, da vidimo, kje je vhod, kam je obrnjena katera stavba. Ne? In 1823. leta so se določeni risarji sprehodili, geodeti sprehodili tudi po dolnem zemlju. Pa mogoče, Janez, če najprej pri tebi pričnem, malo, če nam to komunikacijo predstaviš oziroma kaj pomeni kako ledinsko ime? Mimozemna zaradi gradišča samka je peljala rimska cesta, ki se je izognila močvirji. Za nekoga bi bil cel študij ali pa seminarska naloga zanimiva v celi občini proučiti ledinska imena. Nekatera so razumljiva, se nanaša na obdelovanje, na reko pulja, na reko kaj se je pridelovalo in tako naprej. Nekatera so pa recimo nadbruh. Ne, ja. Brut. Nat je, rekel, brut je pa lahko recimo, rekel, bo nemško ime, ne? Aha. Potem je recimo devci. Ja. Kobljak. Rekel, nekatera imena so, rekel, so razumljiva, kot so zivniki ali pa mrzliki ali pa mrzlici. Je bila kapusi, ja, pa, ja, se zil je predelovalo, rekel. No, da povem, ja. Potem recimo, rekel, potem kamenca je značilno, da je bilo, rekel, samo kamnje. Rekel, ki so orali, so, rekel, pluh je metal kamnje, ven so pobirali, zbirali kamnje, da so lahko to zemlje obdelali. Potem so recimo nekatera imena, ki recimo skleda, ima neko obliko sklede, rekel, ali pa kobljak, recimo kobljak je, rekel, težko, kar boš recimo asocira na posodo, ne? Ja, ja, ja. Kobu. Ja, ja, kobu, ja, kobu. In recimo ta reko, ki jo so zdaj imenuje, to, ki teče za Dulo, tisto nepravilno ime je, tisto je Kobljak in je Alpa Dolenski potok, recimo, imenovali so Dula. Dula so pa kraj, ne. Ali pa Devci, recimo, Devci je zanimivo ime. Na fotografiji je zanimivo, da je bil že tudi mlin, kjer je rojena Maksa Samsa, ne, v zgornjem desnem vogalu, vidimo, ne, stavbo, ne. Ne, na zadnje je zanimivo tudi to, da je pod svetim Bartolomejom, ne, to je cerkvica na relaciji med dolnim in gornjim zemljem. Ma če se vrnimo malo nazaj čisto na naselje, Primož, ne, cirku lepo vidimo, na vrhu je na prepihu, vsa ostala, ostale hiše so pa malo v zavetju. Ja, se pravi, ta najstarejši del zemlja je zagotovo tako je pod gradom, ne, današnjega zemlja, tega ko poznamo. Tisti gledalci, ki poznajo zemlj, vejo, da tista spodnji del vasi, bodo videli, da je takoj, da, ker so bile hiše nizke, so bile slemena, kumej se z vrhom obzidja od gradu. Ja. Se pravi, so bile stavbe skrite pred burjo, pred prepiham in tudi vse so bile postavljene, vidite ste, kako neusporedno s hišo, s cesto, ampak pod kotom 90. Ja. So bile tako, so parcele, šruake, vse skup 6 do 8 metrov in je v njih stala hiša, podolgovata hiša s črno kuhnjo in maksimalno dvemi kambrami in pa tle naprej je šlo gospodarsko poslopje. Tle je bilo največkrat gospodarsko poslopje tudi noter v zemljo vdelano. Ja. No in tle vidimo tudi to zasnovo franciscejskega katastra, ki je izjemno natančna. Če povem ne primeri, kadar sem jaz moja hiša mogel vrisati noter v geodetski posnetek, se je geometer bal, ker je hiša in tista garaža je točno med konfini, od konfina do konfina. In se je bal, da smo kaj prijač naredili, da bo zmanjkalo prostora. In se je rekel, in kaj boš naredil, če bo zmanjkalo prostora? Je rekel, toliko fore imamo za 60 cm na vsaki strani in sem rekel, pa kaj je 60 cm? Toliko je, da bil svinčnik ne franciscejskemu katastri. Ja. Tako natančne so te karte. Se pravi, debelina svinčnika, toliko gre minus plus na parcelah, 60 cm. Kaka natančnost je tu bila. No in tukaj so tudi vidne hiše, ki so še dan danes po tlorisah iste, tudi isti zidi marsiki. Ta temno rdeča črta oznanja nam pove, kje je
bil vhod, se pravi, ki je bil vhod v hišo. Ponavadi ne so imeli niti na drugi strani oken. Ja. Je bil, največkrat je bil dimnik, skozi katerega skozi črno kuhinjo šlo ven. No in te hiše so, kot sem rekel prej, marsikatera še danes cela, sicer spremenjena, ker smo po prvi svetovni vojni je bil eno tako obdobje, ker se te hiše popravljalo, zdigevalo, zidalo in tako naprej. No in vidimo tudi, na primer, da je bilo gospodarsko poslopje od grada čez celo dolžino, ne, ker danes dejansko po temu bi ga bilo samo polovico. Ne. In nam tudi kaže ta franciscejski kataster, vrte, njive, označuje sadovnjake, čisto vse je vrisano. Tako da je izjemno zanimiva načrt. In kot si rekel, ne, vse hiše so nekako skoraj kontra vetru, ne, da jih je samo na čelu dobesedno veter ali burja piha. Ne. Zanimivo je, kar si rekel, da je ta stavba gospodarskega poslopja usporedna z dvorcem. Ne. In kaj mi ostane v spominu oziroma na sliki, krožišče je pa že bilo, kamer je danes, na sred vasi. Ne. Ja, tisto je bilo na sredini, tu, kamer je danes spomenik, je bil Mihatov vrt. In gor je rasla hruška. Se pravi, so košček zemlje so ljudje obdelevali in nucali. Ja. Zakaj se reče na bubnih? Tu pa mi nisi povedal. Ja, recimo, preko, na bubnih je cesta ne bila preko velike vode, ja, ampak je šla na Kosize. Ja. Kosizih je verjetno bila pred mostjo Mitnica. Uh-huh. Cesta je vodila v Kosize in bubni so zanimivo, da so recimo v polnih krajih po Sloveniji imate bubne. To je bilo, ker je puštar naznano, da prihaja v vas, je začel bubnati. Recimo, ker tu je prišlo enkrat na mesec ali pa enkrat na tri mesece in takrat je rekel, zaigral na bubnih in na tokrat se je ostalo ime bubne. Bubne. Prihod puštarja, puštar. No, moramo pa gledalcem povedati, da zemen se dodobra razširil tudi na zemensko vago. Ne? Tukaj imamo pa del zemljišča in sicer zemenska vaga. Tukaj imamo, bi rekel, sečišče teh cest, ne? Stara cesta, kako gre, ne? Pa ta nov del je že vrisan. In moramo gledalcem povedati, da tukaj je, se pravi, temno zeleno oziroma zeleno pri malencah, ne, da je dejansko to močvirje, ki je še danes vprašljivo v velikih vodah. No, nekaj smo že povedali o gradu. Primož, kaj vemo o gradu? Kako ustno izročilo ali pisno imamo o gradu? Od kje, kaj, zakaj? O gradu zemljskemu je največ napisal zdaj strnu skupaj Igor Sapačo, te zadnji knjigi, ko omenja vse te bistriške gradove oziroma gradove doline reke. Grad je pravzaprav dvorc, ne? Ne gre več za utrjeno neko območje, ima sicer tu obzidje okrog, ampak tu je, pač verjetno so zavarovali svoje posestev, no pa da ne pride sok noter, ampak ni namenjeno obrambi pred vojsko, ne, ampak je namenjeno neki zaščiti pred nekimi malimi tatovi, da moram reči, ali pa za okrožitvi parcele. Znano je, da je grad iz 16. stoletja, da je kvalitetno grajen, tu piše, in znani so lastniki, Marastonio, Berburgi, Skribjani Rosi. In med njimi so bili seveda najbolj močni Oberburgi, ne, ki so tudi tukaj vidimo njihovo grobenco, to je njihov grb, ki je v cerkvi svetega Mihaela na Dolnem Zemlji. No in ob tisti prenovi, ki bi, za katero bi prej rekel, da je bila bolj nesrečna prenova cerkve v 70-ih letih, kukor kvalitetna, no, so to ploščo tudi odstranili, ker so pač zdigali tam v prezbiterju tla, kamor so dodali mašno mizo. No in tiskrat so nešteli te kostja, ki so vetr ležala. Ne? Se pravi, ljudje so jih videli, pa tle so jih tu nezaj založili, pogrnili in čez postavili ploščice karkoli. Ne? No in ta nesrečna plošča je pa ostala zunaj pred cerkvijo in se je ob neki priliki, ne vem kaj je bilo, je tudi pala in se razdrobila. Mi smo imeli veliko srečo, da je Pjepe Žjefen spravil ta grb, ki je iz belega kamna, ga je imel spravljen ga. In srečo smo imeli, da je Božidar premrl, hvadil po zemlji in videl to ploščo in jo ne svoje struješke dal zlimat. Mi ne smo celili, kaj to sploh pomeni. On jo je dal zlimat in tudi pripeljati nazaj v cerko in smo jo zdaj dali na
zid ob vhodu v notranjosti, kamor ta cerkev. Jaz upam, da bomo zbrali mi kdaj toliko poguma, da bomo tisti prezbiteri popravili in ploščo dali nazaj na svoje mesto, kamor je mesto in kamor tudi pač na vse zadnje ležijo naši grofinja. Tako, tako in en zadnji Hoberburgu, ne, pokopan na zemlji, to je tudi ena taka promocija kraja in vse, kar sodi zraven letega. Ne. Božo Premrv je pa res en unikaten možak, ki skrbi za to dediščino. Mogoče, Janez, par besed o teh grbih, ki so postavljeni v gradu oziroma v gradijskem poslopju. Ne. Nekje sem slišal, da je tudi Vojko Čeligo je tu nekaj ohranil, da je sploh preživelo, ali mogoče Primož? No, jaz sam povem, kako je ta plošča prišla nazaj do grada, pa bo tis ga Janez povedal. Ta plošča je bila ob Trnovski cerkvi, komer je bilo očitno grob Oberburgu. Ma zdaj ta drugi grb, jaz ne vem, znabit, kaj je Lazarinijev. Mislim, da je, no, ampak da ne bom kakšne krive vire učil, sem mu rajši zadržal tako, ampak samo tem. Plošča je, ta je zgornji del, spodnji del je bil še plošča z napisi. In to ploščo je rešil in spravil Vojko Čeligoj. Jo je imel pri sebi doma in potem se je čutil nekako dolžnega ali pa imel to željo, da ta plošča pride nazaj na dolni zemen. Je mene klical in smo šla z mojim bratom iskat in smo jo pripeljali. Plošča je bila ob cerkvi, ko se ob eni obnovi so tu nekako brezskrbno ali nemarno ali ne vem kak izraz ne uporabim, znijeli z cerkve dol in pa so otroci tudi zbijali te kuhlice gor, ko so tekrujeno. Ne? In Vojko je šel mimo, Vojko človek, ki je zagotovo eden najpomembnejših občanov naše občine in najbolj zaslužen za marsikatero stvar, je to ploščo spravil, kum iz vleku, je tu opiseval, kako je tu spravil in nas je tudi klical in mi smo jo zdaj postavili v dvorano. No, lepo. Govorili smo, da so to res, bi rekel, tukaj pokopani Oberburgi, ampak dejstvo je pa, da je potem Skribani se poročil z zadnjo Oberburgovo, ne, hčirjo. A ni tako, Janez? On je prišel nekje iz Italije, Skribani. Ja, Skribani se je poročil z hčirjo, zato je tudi nastal sprememba grba. Uh-huh. Rekel, ko se rekel, moška rodbina izgubi, prija druga moška rodbina, po moški liniji, ja, se spremenijo grbi. Uh-huh. No in rekel, ta je bil zelo razgledan in nečkej podoben grofu. Aha. Bi rekel, človek ljudski in tudi recimo, bi rekel, rodbina cela, oni so letovali, hodili letovati v Trst in z Trsta začel pred prvo svetovno vojno vsakokrat obdarili vaščane, rekel, obdarili vsega posebej otroke. S čim prinesli, se jih obdarili? Prinesli so južno sade in bombone. A to je bil za tiste čase? Tiste čase iz, ja, rekel, luksus, velik luksus, sicer otroci so čakali, pred, ker se je kočija prepeljala v grad, so čakali in potem je ta grofica ali pa grof razdelil, večinoma ženske tu z otroci razdelile. Poklicali, bajed so jih poklicali, tako je mogoče zbiram povedal, da so jih poklicali na vrt, ki je bil izredno lep vrt pred potem, ki je bila trgovina, pred trgovino, ta spodnjimi deli, izredno lep vrt in vsi so mogli, večinoma, da so mogli, če je to dobe, da je mogli nekaj povedati. Aha. Pesmico, neko zgodbico, nekaj povedati, ne brez nečeza, neč, ne, rekel, ne dobu, sicer je verjetno dobu, samo... Nek poučni namen tudi, ne. Mogoče, če se vrnemo na Skribanija, jaz sem zasledil tale dokument, da je pač on tudi dal eno prvih pobud 29. aprila 1835, da bi bilo prav, da se za te navadne ljudi, podeželske kmete, pripravi en zapis, neke novice, ne? In določeni raziskovalci slovenskega časopisja so rekli, da je to bil mogoče predhodnica Blajvajsovih novic, ki so izhajale potem po letu 1848. Leta. Je pa bil on tudi zanimiv na področju premolništva, ne? Namreč, ko se je v reki odprla čistilnica sladkorja, je tudi on bil lastnik
na dolnem zemlju določenega dela, kjer so kopali premoh, naj si bodi v zemlju, v kosezah, veliki, mali Bukovci in tako naprej. Kaj o premogovništvu mogoče Primož spomin vleče na zemen? Ja, mislim, prvo je treba povedati, da Gruafi so na splošno posod plemstvu, so bili gospodari. Ja? Pač oni so bili šolani za to, da so vlagali denar, svoje imetje in tako naprej, da so pač od tega imeli tudi dobiček. Ampak so bili šolani, kmeti niso imeli niti teh možnosti, niti niso imeli znanja, da bi to delali. Zato se pojavljajo ti grofi tudi v teh kot delničari, kot lastniki, že kasneje, ki so se razvijale tovarne in tako. Kar se tiče premogovništva, jaz od tega dosti ne vem. Vem sam, da je bil tudi tisti del, komer je stajenca danes, komer so te pač ta nov del zemlja. In da so ta zadnjo hišo, ko so zidali na stajenci, so odkrili dnevne kope, so pobrali ven, so odkrili lujtra in lujtr premoga, tako da ga je ta lastnik peljal svojemu tastu, se dve zime grev še pred, ne vem, 15-20 leti se s tem premogam. Ja. In je tudi videti, no, mogoče po temu, da je res tam bilo neko skupno premoženje, ker so komaj zdaj rešili po agrarni reformi, te agrarni delež so še zdaj reševali te parcele, komer so že hiše in parcele že 50-60 let. Tako da verjetno je tu en del tudi od tega, no, ne vem, tako domneva. Na stajanci doli na Vagi je marsikije, kjer koplješ 5-6 metrov, priješ do kolna. Ne? Ja. Mogoče, Janez, ti si pred leti že na Vagi postavil en zapis, katerega vidimo pred seboj. O čem ste takrat razmišljali, ko ste postavili tudi tiste vozičke in ostalo? Ja, razmišljali smo o postavitvi vseh, ne samo spomeniki, da se ljudi seznanijo s tem, da je bil tudi tukaj rudnik. Je bil začetka je bil enostaven, se škripci so ven vlekli, tako da je moj oče po prvi svetovni vojni še notri delal dve leti. Je rekel pa, da je pa zelo poplavljalo. Prej je bil dnevni kop, po prvi svetovni vojni so dejansko Italijani uredili. Obnovili smo pa ne samo tu, ampak obnovilo se je tudi studence, vodnjak in tako naprej. In tisti vaški vodnjak je 40 let služil. Tako. O tem bomo še govorili v naslednjo daj. Če se vrnemo nazaj na naš dvorec, ne, mogoče Primož, ta fotografija ima svojih 10 let, če ne več. Ne. Kaj je bil ta dvorec tudi, ne samo za grofa bivališča, ampak kaj je bil pozneje tudi? Ja, se pravi, jaz, kakor so pripovedovali, je ta Skrbjano Rosi prišel sem, ne vem, če tle pa te na koncu, proti, kaže, ko bila Italija, če vam tukaj živo, mislim, da je živo že tle bolj v reki, da so prišli sem bolj na poletjen. Ja? In res, kakor je Janez pravil, tle točno pred tem, ko vidimo te bombule, so bile posajene tri murve, velike, krasne, in celo nek ribnik oziroma neke sprehajalne poti so bile. Ob začetku, kjer je parkiran tisti avto gor, so bila še ena kovinska vrata, da je bilo ločeno od tistega in gor vse do začetka, tam, ko je prišlo tisti, ko ste hodili na shode na zemen, od gledalcev bodo vedeli, kjer je bil šank, nasproti dvorane, tam je bil lipov drevored. No, ta drevored so po vojni ti odborniki ga dali podrt, zakaj ne vem, pač že tiskrat je grad začel izgubljati. Svojo lepoto od zadej, ko mrejo vrt, je bil pa en krasen park, kjer je raslo nekih prvi, bi rekel, botanični park, ne Bistrškem je bil tu, mnogo pred Kindlerjem bi se rekli. Naprimer, no, nami pravijo tega, da je bil v Huari grm, si je najbolj zapunila tu grm Kristusova kruna, ko smo upravili, v parki ga imamo zasajenega zdaj, to je tisti grm, ko imamo lesenele bodice. No in nasproti vhoda v grad so pa rasle velike hoje, smreke. To je bilo tudi podrto, verjetno privat namene kakšne. Ja. No in potlej grad je šel z njegovim imetjem, so ga najbolj v notranjost uničili četniki, ki so bili, ko so bežali proti zahodu in so noter si kurli s tem imetjem, ko je bil. Po vojni so pa, ena pripoved pravi, da ni bil nacionaliziran, ampak da so ga prisilili v prodajo, ne? Da so mu dali podpisati za dva črna, dva bela, bi rekli, tako da je potlej postal last skupnosti. Ne?
No in tukaj vidimo še, kje je bila trgovina od Ilirije živa tukaj, ne so zadnje, vidimo prvo okno, pretizmo smetnjaki, je bilo skladišče, drugo je bil vhod in tretje je bila, tam je prodajalka gledala ven, je bil pult tako ne. No in jaz si najbolj zapunem, da so tle na tem vakni, komer je skladišče pri tem kontejneri. Zranje je bila tudi lipa, vidi ste štvarn, ja, ker so jo pol posekli. Tle je bil zavijazan odpirač za pive, za steklenice in ljudje so prišli, kmeti, ko so domačini, ki so kosili, so prišli sem se odžejati njeno pivo. So kar s tistem odpiračem odprli, je bilo neštetu za mašku tam po tleh. No in gvari so bila pa stanovanja, štiri stanovanja so sicer ne moderna. No. Dobro, še sam vhod, ker smo prej govorili, je pa zanimiv, tole je dal Milče Šimanov, ne? Je ohranil škripec gradu oziroma z dvorca, ne? In je rekel, no to je pa moj spomin in če boste kdaj delali muzej, vam ga odstopim. Se pravi, tak je bil škripec, katerega so uporabljali pred 150 in 200 leti. No, če se mi malo sprehodimo, grofa smo obdelali, katerega je zelo rad pohvalil tudi Josip Potepan. No in tukaj imamo ene novice, gospodarsko-obrtniške in narodne, iz 9. aprila 1873. To je enih prvih zapisov o njem, ko ga pač globočnik, nadglavar postojenski, kaznuje zaradi nekega prekrška in on je sam rekel, da gre rajši malo v zapor, kakor da bo plačal to kazen. Kaj želim povedati? Da imamo enega dopisnika iz Dolnjega Zemlja, ki je bil naročen in dopisnik na ogromno časopisov. Vili Gombač, kateri hrani njihovo dediščino, bi o tem znal nam ogromno povedati in tudi nekaj smo že pripravili in zapisali o njem, recimo zapis, ko govori o zemeljskem županu, Andreju Baši, Graščaku Skribaniju, da skrbijo za poti in za kmeta. Tukaj pa mogoče, Primož, vi ste naredili eno pravljico iz tega zapisa, kar je on pisal v arhiv za povjesnico Jugoslavije, k temu Kukuljević-Sencinskemu, ne? Zdaj ste pa s pomočjo Volk Romeota naredili eno pravljico tudi z tega. Ja, mi smo tiskat nekako, je dozvaril cajt, da to izdamo, ne? Smo se pravi ljudje poklopli, ne pravim v mesti, da je po teh, ne vem kolikih letih, ogromnih, prišlo do tega, da smo izdali ta njegov odgovor. Zdaj Josip Potepan Škrljev je tu odgovaril, ko je preprost kmečki fant in on je opiseval tisto, kar je pač on poznal. Ne? Se vidi, da je poznal dosti in je opiseval pravljice, se pravi te mite, te zgodbe, je opiseval določene navade, tudi o Božiču, kake navade smo imeli in te stvari. Opiseval je klopi v Zijemenski cerkvi, opiseval je gradišče. Rekel je na taka res krasna narodna slika tistega časa. Ne? In preko tega zapisa nam je v en pestu ogromno. Ne? Malo kateri človek bi rekel, se rekel nekmu kraji toliko postiku, ker je Josip Potepan, pa si upam trdi, da niti ne vede, da je on netko pisal tudi, da bi se pač ohranil, ampak kot en odgovor na to, na ta vprašalnik. No in mi zdaj vemo od tega, zaradi njega mi vemo od tega, da smo imeli bajke od mraka, od ajdovskih deklic, ko se pojavljajo posod tam, komer so bila gradišča, ne, po celi Sloveniji, vemo, pri ajdovščini imamo ajdovsko deklico v kamnju klesano in tako. In vemo cel kup stvari. In zanimivo je, da je, naprimer, ko so ga vprašali o narodnih nošah in je opiseval, kako so bili v slovenski trobojnici, no, tistih barvah, rdeči, beli in plavi, nekdaj oblečeni. Ampak dejansko v narodni noši je bil van oblečen na tistih slikah. Ne? Van spet je nekaj nezanimiv način tako pisal. Tako da mi smo se potlej tiska dobili. Romeo Volk je prispeval risbe in je tudi vodil tu. Jaz sem to organiziral in postavil grafično, da je bilo cenejše za tisk, ne, ker vseeno te stvari so drage. In pomembno delo je naredila tudi naša zjemenka Fedlinova, Dragica Štenberger-Maljevac, ki moramo povedati, omeniti, ki je v bistvu to Potepanovo pravljico bolj v sodobni jezik pretvorila kot slavistka, da je razumljiva današnjemu človeku. Dobro, lepo. In kako je Potepan pisal? Tukaj imamo tudi njegovo pisavo, ne? In s pomočjo Vilija smo to ohranili in dobili, ne? No, in tukaj imamo recimo tudi njegovo ženo iz Jelšan, Marijo Hrabar, ne?
On potepan in desno sem dodal fotografijo, ne, ta ženička, ki je mu žena, je tretja z desne ta nona ali stara mama pri Škrljevih na zemlji. Janez, kaj so predniki še od potepana, poleg tega, da je bil zanimiv dopisnik? Še danes ljudje ne pišemo toliko, kam smo kaj posadili, kam gremo, kaj delamo, kaj raziskujemo. On je bil dobesedno en, bi rekel, Google za zemen pred 150 leti. Ne? Kaj bi pa spomin, bi rekel, prednikov neposredno okrog sadjarstva, ki si ga preomenjal? Ja, bom povedal, on je dejansko kul nek valvazor za zemen. Tako, bravo. Ne smemo biti preskromni. Bil je daleč pred kmeti, ki so na zemlji kmetovali. On se je tudi verjetno se z grofom precej sodeloval, se učil pri grofi, te novosti, ki jih je grof prinesel na zemlji, jih je on dejansko šel med ljudi in jih spodbujal. Spodbujal je na ta način, vemo pa, da so recimo, zdaj ali je tu res ali ne, da je prinesel sadike, te potaknjence in da so ljudje te potaknjence na robe obračali, sem za tudi bi njimo dokazali nekateri, da bi dokazali, da se na ta način ne da drevesa posaditi. Ker je bil čebelar, je spodbujal sadno drevje predvsem zaradi čebel in zaradi podhranjenosti, ker sadje je nadomeščalo prehrano, marsikateri hiši prehrano, precej otrok, ker sladkorja ne je bilo in sadje je se sladkorjem z energijo, ker recimo vemo, da tistih časih je bil krompir, repa, kolarava, mineštre, mesa se je zelo malo jedlo ali pa skoraj nič. In da je bilo sadje energetska bomba in on je tu razmišljal o tem, da se marsikateri, recimo otrok, ki je še recimo ne imel sadja, če niso imeli sadja, predvsem sadje se je sušilo, da potem so te krhlje med zimo jedli. Celo zimo imeli, ne? Moramo pa izpostaviti, da je bil on en najbolj zaslužnih tudi za tole stavbo, ki vidimo pred nami. In sicer govorimo o ljudski šoli. Zadnji smo se nekaj pogovarjali, Janez, o samem izgledu šole. Čigav stil gradnje je bil to? Kaj je bil to ta Habsburški oziroma Avstro-Ogrski stil ali kaj bi rekli o tem? Ja, tu so recimo, nekatere stavbe v Bistrici zelo podobne. Je tu nekaj nemškega stila gradnje, samo verjetno so tu Avstrijci, po avstrijskih načrtih se tu univerzalno delalo, se je kupilo načrt, on je šel verjetno glede na število prebivalcev, glede na število otrok, so organizirali, izbrali tip šole in glede na velikost je tudi dobil toliko denarja od cesarja, in zbral in sam doniral in organiziral zbiranje, samo prispevk, v tistem času samo prispevk za šolo. Tako, pa še nekaj, ti si hodil v to šolo, ne? Kaj boš povedal v teh stavbi? Kje je bilo kaj, ko si ti hodil? Zgore so bile učilnice, jaz sem hodil 5 let v to šolo. Na levi strani zgore je stanovala učiteljica Milka, spore so pa nekaj časa tudi druga učiteljica, en čas je Marija tukaj živela tudi in pri Birnarju. Koliko učilnic je bilo? Učilnice so bile 2. Pa samo 2? Ja, 2 izgore. Šlo noter koliko otrok? Ja, noter je šlo lahko 30 otrok. Nos je bilo po 25, 27. Hodili so pa v to šulo Dulanzijemenci, Uranzijemenci, in Mala Bukovca. Mala Bukovca. Sej to bom dal, Primo, še tebi besedo. 1889. leta je v
glavarstvo postojnskem, ko so opisali šole na Kranjskem, ne, govorimo do ta del do Zemna, ne. No, tukaj imamo zelo zanimivo, koliko je hiš na Dolnjem Zemnu, ne, 73, 423 prebivalcev, Gornji Zemlji 48, 243 prebivalcev in Mala Bukovica 32 hiš, 189 prebivalcev, ne. Od tega bi rekel, koliko je otrok godnih za šolo, ne, 156, ne, 82 dečkov, 74 deklic in tako naprej in tako naprej. Prej smo govorili o cerkvi, ne, med drugim tudi zapis govori, kdaj je nekako omenjena cerkev, vidimo tukaj v 1650. Letu, ne, in potem dograjena. Primož, mogoče še o šoli oziroma tej razglednici, par besed, iz katerega leta je oziroma kaj nam boš povedal o šoli? Ta razglednica je bila izdana nekako pred prvo svetovno vojno, to je moglo biti tam leta 10-12, kaj takega. No, to šolo, jaz nemam nekih spominov na njo, ker pač jo nisem obiskoval. Tu je, sicer je stavba šole je par metrov pod našo hišo, pod Petrijetovo, bila, no. Sem bil pa v njih, prej, ko so jo, dvakrat prej, ko so bili še družina Mijatovič, no, ter med, to so bili begunci iz, iz Bosne, ne, ker so jih sprejeli tudi v to šolo. No, in pol prej, ko so jo podrli, sem šel pogledat, ne, kako je bilo. Se pravi, na desni strani stavbe so bile učilnice spodaj in zgorej, na vrhu je bilo eno veliko stanovanje za družino učitelja, spodaj so se pa verjetno zmenjevale te učiteljice, ki so bile samske, ne, so bile bolj slabe. Kadar so šel noter skozi vhod, so bile po tleh take betonske ploščice, črno-bele, zelo lepe in stavba imela tudi že stranišča, ne, za šolarje in na vrhu pa je bil nek sprav. Tu stanovanje na Ugar je bilo grozno svetlo, lepo, prijetno stanovanje in tudi stanovanje, komer je bil rojen August Šuligoj. Tu ne smemo mimo tega iti. Ne? Ne, si bomo kasneje šli. No, pred stavbo je bil pa šulski vrt, vsaki učitelji so si sami tu delali. Moramo omeniti, da takoj, kadar so šulo zaprli, kadar so poslali učence v novo zgrajeno osnovno šolo Dragotina Keteja v Ilirski Bistrci, ki je potekal pouk v novi veliki šoli dvojizmensko, ne? So tukaj še neki čas organizirali malo šolo za predšolske otroke, te iz vasi, iz tega okrožja, ki je tudi prej bila. No in tu okrožje šolsko se je nazadnje, smo ga pa mi še občutili čisto ta zadnje, ko smo hodili hnavki v Zjemensko cirku, do četrtega razreda smo hodili Dulan Zjemenci, Guran Zjemenci in malo Bukovčani. Tako da tu okrožje šolsko je do ta zadnja še bila do nauka. Ne? No in tudi ne smemo pozabiti, da v toj šoli imel atelje Šajn, slikar bistrški, kar nekaj časa in je kar nekaj del njihovih nastalo tukaj. Ne? No, lepo. In prosim, ja? Kaj? So stanovali tudi pa recimo potem, ki je bila šula že zaprta, so stanovali tisti, ki za recimo moj brot je stanoval vnutri, ki je hiša zgorela, pa so bizmovi stanovali, pa so socialna stanovanja. Kot socialna stanovanja. Neka reševanja socialnih stvari. Moram pa vedeti, dvorišče, vrt so obdelovali učenci. Ja, vrt smo obdelovali učenci. Veliko smo imeli v gospodinstvu, se je šlo na vrt ali pa se je šlo veliko obrezovati drevesa. Sprej na dvorišče je bilo pa veliko telovadnica. Dvorišče je bilo pa telovadnica. No. Nepokrita. Ja, nepokrita dvorišče. Tudi neogrevana. No, pa tu moramo še povedati, da so učitelje nekako ogromno vzdrževali vaščani sami, se z drvi, se z hrano, se z vsem. Tudi kasneje v breku socializmi, ko so se že stvari poštimale, kar se tiče plačila učitelju, ko so šli po vasi in so kupili krompir, se je zmeraj, nošnono, da je zmeraj nesu 20 več krompirja mimo vage za njih. Ljudje so pripeljali drva za svoje učence. Se pravi, je bilo pomembno, da so otroci naredili svojo osnovno šolo, ne? Ker danes to šolo ne dojemamo več tako, ker so jo včasih. Ne? In tisti, ki je dal malo več kompirja, verjetno so bili tudi boljše ocene. Ne? Ja, ne vem zdaj. Malo. Preziralo se. Recimo, prvi bi mogel isti dobre ocene, ki sem eno leto in pol, skoraj dve leti, brot je dve leti, hodil vsako jutro pred šolo v Bistrc po kruh,
In ta kruh sem prinesel Anki Šuretovi in je ona z tega kruha naredila malce. Eno leto in pol sem hodil v pekarijo, z rucakam, s kolesam peš, zjutraj ob 6. uri, prinesel kruh na zimen in se ta kruh delil. Ja, malo cene si imel tudi dobre. Ja, cene breku hala. Dobro, gremo mi, ja, prosim. Še to razglednico, jaz v bistvu si me tu vprašal. No. Ja. To razglednico sem jaz kupil, je bila, čisto evro me je koštala, no, moramo povedati, da te stvari, nekaj jih mi delimo, ti, mi ko zbiramo, damo ogromno svojega denarja. Zato sem nalč povedal, koliko je, ne? Tudi če žena bo zdaj prveč čula, koliko sem dal. No, ma glavnem, to je iz zbirke Ivana Jakiča, ki je popisoval gradove na Slovenskem in ima od vseh krajev, komer so gradovi, razgledenco. Zdaj ta zgodovinar, ta gospod je umrl in ta njegova zbirka se je znašla med trgovci, ki so tu pograbili in prodali naprej, ker je po eni strani zame bila sreča, da smo prišli do njih. No in glavno tukaj opisuje na učiteljca, kako je prišla na zjemen, opisuje, da ima prav lušno svapco in tako, in da je pa kar burja kar huda, da fejs piha tle, ja? Tako da že tiskat fejs pihalu. Je potrdila naše domneve današnje. Tukaj je očil tudi učitelj Kostanjšek. Pisatelj. Ja, ja, ja. Sej, pisatelje imamo nekje omenjene, menda v tem zapisu 1889, ampak nonstop nekaj novega povemo, raziskujemo. Potem pa naletimo danes med raziskavami določene cerkvene poslikave. Do česa, Primož? No, to je zelo, to je bilo eno tako odkritje, na katerega smo lahko zelo ponosni. Ne? Tu se je odkrilo prvotno oltarno sliko svetega Kancijana iz stare prve zjemenske cerkve. Odkrilo se je pri restauriranju te novejše baročne poslikave svetega Kancijana na platno, ki je bilo tu na platno kar čez to sliko napeto. In od spodaj je bilo vse tako zamazano, da slučajno se je zgodilo, drugače bi šlo ta les pač na ogen, ja, na odpad. In se je očistilo in se je odkrilo to tega svetnika, ne, ki velja za prvo najstarejšo, da je morjačala, poslikavo in tudi to domnevo, da je bil oltar iz cirke svetega Kancijana prenesen v novo cirko svetega Mihaela, ki zdaj velja za desni stranski. No in tukaj vidimo ob nogah svetega Kancijana, ki varuje dolni zemon, je narisana prva cirkvica in v ozadju vas. Vidimo, da je tudi zvon lepo narišan in vse nazorno. In po cerkvi tiste tri plave kuhelce pa predstavljajo vodo. Ne? Izvire. Sveti Kancijan je upodobljen, je rimski vojak, mučenec, ki je upodobljen zmeraj pri izviru vode. In ga poznamo, ne vem, Škocijan, v Škocijanske jame, so, ker je iz cerkve svetega Kancijana nad njimi, potem ima in namen, ja? Potem ima ime. No in tukaj gre za najstarejšo, verjetno je ta slikar tu slikov na lici mesta, ker ozadej spet vidimo Ahac, sveti Ahaci in Gabrov. Tako, Gabrovec, ja, Gabrovec. Na desni. Ja. Se pravi, dejansko je na tisti lokaciji pravilno urisano. Mi smo tudi iskali, kateri svetnik je, da potrdimo, če je tu sveti Kancijan ali ne, in je bilo pravzaprav težko ga prepoznati. Vemo, sigurno je, sej, ker je bila pač cirko že v mapah upisana, ampak ga prepoznamo pač po temu, da ima to, da je v rimski obleki, uniformi kot vojščak in ker ima angel nad njim to palmovo vejo, nam pove, da je umrl mučeniške smrti. Dobro, če gremo nekoliko naprej, tukaj smo imeli že naselje, če pogledamo pod zaporedno številko 5, ne, Dolni Zemon, 423 prebivalcev, ampak zame je zanimivo tole, mogoče malo manjša slika se vidi, ko smo prej o priimki govorili. Ne? Dejansko smo nekaj zapisali 1857. leta, ko so začeli z numeracijami hišnih številk za potrebe vojske in pozneje še zaradi davkarije in ostalih dajatev. Ne? No in potrjuje se tisto, kar smo prej govorili, Janez priimek vrh, potem si rekel Belčič, če mogoče samo malo rekel, obudiš, kar smo prej govorili o priimkih. Ne? Ja, recimo, če Belčič pogledaš malo, to je verjetno nekdo, ki je bil svetlejša polti. Mm-hmm. Rekel, vrh so bili, recimo, ali pa Novaki so kasneje, tu so bil tak znano, da Novaka so vsega krstili, ki je prišel na novo v neko vas.
bi rekel, potepan in te potepan in so pa francoske priimki in so verjetno Batista so pa priimki, ki so se pojavili verjetno za časa ilirskih provinc ali pa mogoče kasneje. Je, so pa nekatera imena, bi rekel, zelo zanimiva, recimo bi rekel, ta Peruzin, bi rekel, Peruzin, recimo ali pa Gril, Šircel, Škrl, bi rekel, ki čist nekaj, recimo nekaj drugega. Recimo Štembergar je, so, tu so ljudje, ki so prišli, Gurutari, so prišli, so se naselili v teh predeljih, takrat, ko so bežali iz Tolminskega punta. Tako je po izročilih, da bi jih ta graščak na, kaj je že tam pri Fabcih, sprejel in zaščitil jih in so dejansko te ljudi prinesli se sabo tudi običaje in navade in rekel, sadjarstva, predelovanja, popestrili ta, rekel, ta prostor, kjer so se naselili. Dobro, Srpan mi je zanimiv, predzadnji, ne, samo en je bil Srpan. Danes imamo Srpanove, ne, ledinsko ime, ma ni več primek Srpan. Ne. To je zanimiv. Ja, to je od tam izvira. Ja. Čebrunove, verjetno je znan primek slovenski tudi Čebron in ga tukaj ni opisanega. Zdaj, težko govoriti, od ki je tu prišlo, verjetno je kaj takega. Moramo povedati, da je to, bi rekel, zapis iz 1857. leta. Ne. To ni današnji, ne, sestava primkov, ampak lokacija datira v to obdobje. Ja. No, omenili smo, da je na Dolnem zemlju živelo kar nekaj zanimivih ljudi in graščakov, grofov in naš potepan. Vsekakor pa ne moremo mimo dveh zelo znanih osebnosti v Ilirski Bistrici in širše. Ne. Oba sta se ukvarjala nekako z glasbo, s pesmijo in sicer, če mogoče najprej desno fotografijo, malo Janez podiskutiramo, govorimo o Avgustu Šuligoju, ki je rojen v stavbi, ki smo prej omenjali šole, leta 1900. Kak je spomin tvojih prednikov in tebe na to izročilo o samem Avgustu? Jaz imam tako živo, samo ker sem že polno pozabil, živo pričevanje očeta, ki je bil dejansko, moj oče je bil 2 leti starejši od Avgusta Šuligoja. In takrat, ki je bil še oče učitelj na zemlji, je povedal, da so vsak večer poslušali igranje na klavir ali harmoniji. Vsak večer so pri njih peli, v šuli peli in igrali na glasbilu. Rekel, en, ki je služil pri Šimanjovih, je rekel, da tudi po 1 uro, 2 ure, da so v šuli igrali na ta pianino. Pianino. Drugače pa je rekel, da je tako izredno prijeten človek, ker je bil oče učitelj in on je bil takrat nekaj posebnega, ko učitelja so častili ko Boga praktično, da je bil zelo družaben. Je bil pa tudi zelo navihan. On je rekel, ker je bil še mičken, da je zelo rod prišel v klapo starejših fantov in da so ga polnokrat nabrcali. So se pa nabrcali, stron zapodili, ker je on tu zraven sodelovati pri petju, a fanti ne so dovolili, ki so bili starejši, ne so dovolili. On je pa tu, Avgust Šuligoj pa uživo v glasbi. Tu je bil, rekel, Avgust Šuligoj je en nivo Bojana Adamiča ali pa Sepeta ali pa tega. In se mi ne zavedamo, kak kapital je tu. Rekel, tu on je bil na, rekel, slovenskimi nivoji in žirnja, rekel, svetovnimi nivoji dirigentstva zborovskega petja daleč pred ostalimi, da so mu zemljenci dovolili, bi mogoče na zemlji ustvaril trboveljski slavček, da ga niso mičkino po te zadnji plati. Dobro, Primož, mogoče še tudi o Maksi Samsi par besed? Ja, še prej o Avgustu. On je prvi prepoznal slovensko, mislim, ne prvi, ampak izredno cenu troglasno ljudsko petje. Ne?
in tudi opisuje to, kar je Janez zdaj pravil v enem od svojih zapisih. In on je pravzaprav prvi Slovenc, ki je cenil otroško petje in jih je postavil v zbor in jim je dal note, jih učil. In tudi tiste revne trboveljske otroke je pokazal en lep del življenja, ker delovski otroci so bili lačni in ženi še bolj kot kmečki. Ja? No in je tudi premalo se res zavedamo od njega, ja? Kaj je bil. In ker je pa bil tako uspešen pri teh, je bil pri vseh oblasteh nekako nepriljubljen. Prvo je mogel se z naših krajev sezemno z Ostrožnega Brda, kjer je učil uiti, emigrirati pred fašisti v Italijo. Bolj pod povojni oblasti pa tudi ni bil najbolj priljubljen in trn upjeti, tako da zaradi tega smo ga mi odkrili komaj nekaj desetletje po slovenski osamosvojitvi. Ja? Ker je pravzaprav zelo žalostno. Ne? In moramo povedati, ja, da mu je mama z Ostrožnega Brda bila, ne? In zadnjič smo imeli oddajo o Knežaku, tudi tam je bil in se mora umakniti v takratno SHS oziroma v Ljubljano, takoj leta 1922-23. Pa še o naši Maksi Samsa, mogoče kako besedo. Ne? Se pravi, tudi je rojena takoj po letu 1900, menda 1904. Ne? Kaj nam boste kot zemenca oba o njej povedali? Janez se jo še živo spomne, pa tudi ti, prosim. Ja, jaz se jo spomnim po pripovedovanju, ja? Na none, mame, vseh, ko so jo poznali. In je veljala, no, ker smo taka sproščena družba oziroma oddaja, je veljala za čudakinjo, ja? Ker je bila zmeraj oblečena enako, te pesemce pravila, ker jo preprosti ljudi niti ne so dosti razumeli. Njene pesmi, vemo, so take bolj turobne, žalostne in nekako ljudje so pa poznali pesmi sicer žalostne, ja, ampak v neki ljudski obliki, ne, drugačni. Ne. No in se spunejo v teh škurnjah, v tem trenči, se s tomarelo in to. In najbolj šaljiva zgodba, ko ne niti 20 cajta nazaj, ko sem jo čul, je naprimer ona hodila, kot je hodila po Vosima, ne hodila samo po Zemlješa, tudi na Vrbovu, ko je blizek, po Bistrci in se zmeraj pri določenih hišah ustavljala, ker eni jo tudi ne so teli sprejeti. Ne. Ona je vprašala tudi po domače, kaj bi mi oprali tu, ne, je rekla ena ženska, je rekla, jaz imam svoje tri otroke, moram njem prod, ne moram tjabi, ne, in tako, to bi se tako štosno, no, to slišati, ampak najbolj smešna tam je, ker sem pa že slišal, da je ona pila, se ostavila pri ledeh in pila samo se šalce, nikoli iz kozarca in zakvatli, zakaj ne iz kozarca pila, ker je enkrat videla nekje, da se je v kozarci bila proteza in se je zdelo tu strašno, no, neokusno. Ne? Tako da na ta način se zjemenci spominjajo. Ne? Mislim, da je pomembno, da to vemo in tudi se spominjajo pravzaprav v kaki revščini, ki izhaja iz premožne družine, ki je imela mlin, tiskrat, ko že ona bila mlina, ni bilo več, ampak še zmeraj posest je bila velika, kmetija velika. Umrla je pa v neki revščini, zamaknjenosti samoc, proč od vseh. Ne? Tako. Nam je pa pustila to pisano besedo, moramo povedati, da je bila tudi partizanska učiteljica, da je učila v Vrboven in tudi o Kuteževem lepo pesem napisala, ne, o Vrbovem, vsekakor. Ne. Janez, ti se pa spomneš? Jaz se, rekel, dobro spomnim, še bolj se pa spomnim moj uveče. Moj oče služil kot kočaš pri njih in jom kot majhno punčko vozil skočijo, beriko, tu govorim pred prvo svetovno vojno, takoj, ki je bila še promičkena. Drugače pa za časa spomnim, da recimo po pripovedovanju ljudi in beriko, odnosa do njega je tukaj Primož povedal, je del vasi jo občudoval, je sprejemal in se samo določene hiše je redno obiskovala, ki se počutila varne in sprejete. Nekatere hiše ne sprejete. Je pa zanimivo, da recimo, da tudi Pepe Žefen, ki je rekel, rod Žvižgov, ki je bil glasbeno nadarjen, rekel, da je enkrat Žvižgov, ona ne prinesla žvižganja, ker so otroci za nju žvižgali. Rekel, norčevali se in ona ne prenesla žvižganja in enkrat je Pepe žvižgo, ima je melodijo žvižgo in ga udarila se s tisto marelo ali kravaljo, ga udarila, rekel, poriti in potem
je prišla do matere in so se tu razpravljali za kaj in je on rekel, da žvižga pač melodijo, da bo pokazal, da pesmico žvižga, ne nije, ki on jo ne videl, ne bi je žvižil. Potem pa, da je se rekel pravičila in je vsobod, ki je šla mimo, je rekla, da mi zažvižgate eno pesmico. Aha, se je opravičila, bi rekel, ja, na dolgi rok. Je pa hodila ona od hiše do hiše, ona je napisala, ona je tudi v zraki, bi rekel, v 10 minutah je povedala neko pesmico, zmislila se pesmico, verjetno je stotine pesmickih nezapisanih. So nastale spontano in so spontano izginile, ker je recimo na nek dogodek, je pa še baje pisala polno voščil. Voščila za določene dogodke, so hodili k njim, da jih je ona napisala. Je rekel, nekateri ljudi, ki so zaupali nje, ne vse, bi rekel, je pa recimo mi, ki smo hodili se kupati, bi rekel, Hmalnarjev, svoji štrbenk, bi rekel, Vrbovci so imeli svoj štrbenk, mi smo se hodili tam, bi rekel, če se ti lepo pozdravil, je bilo, si videl, da, ki se jo pozdravil tam, pred, recimo, če se dela pred hišo ali pa recimo šetala, bi rekel, obodi, je bila izredno zadovoljna, srečna, srečna, če si recimo ona je čutila neko zadovoljstvo, neko spoštovanje je potrebovala in to je pomirilo. Ena čustvena, ja, gospa, ne? Določeni zimenci pa povejo, no, da je rada prišla v hišo, ampak tisti česen, ko si je pa na štedilniki obračala in ga rada jela, da je potem malo hiša dišala, ne? To je taka posebnost, nije bila. Povedi, Primož. Meni je zanimivo tu, to njeno pisanje. Ja? Pesmi take tu robne, mračne, določene so krasne, ne? Primer, tista pesem Zavidanja, ko pisuje to naravo, kaj vse ona naravi zavida, ker ona tega ni imela. Ja? Treba vedeti, da je bila zaljubljena Srečka Kosovelan, ja? In je izhajala iz te nesreče ljubezni, verjetno vsa ta njena poezija. Ne? Ampak, ker je pa zapisala določena prozna dela, naprimer, meni je ena najlepših zapisov tisti njeno štedilniku, ko so imeli tisti premalnarjovih, tisti majhen otroški štedilnik in kako so se tam igrali. In vse pisala o takih lepih besedah, ki jih danes težko zbiramo skupaj, pa si misliš, ne vem, kako lepe bi njene pesmi bile, če ne bi samo objavljene bile tiste žalostne. Ne? Tako da je v njej bilo tudi verjetno ena en poseben človek, ki je na poseben način videl svet okrog sebe. Ja? In zaradi tega pravim je bila vaščana, ki so se brigali za vsakdanje preživetje, njim je bilo pomembno veliki večini, kako bo krompir obrado, kako bodo preživeli, ne? Je bilo zelo težko take ljudi, določenem take ljudi sprejeti. Ne? Dobro, če gremo nekoliko izven zemna, ne, dolnega zemna, sestavni del bi rekel zemna in naselja je Sabrezije, ne, oziroma zemenska vaga, katera je nekje ravno nastajala leta 1905-1906. Ne. Tukaj na fotografiji vidimo Janez kaj? Gostilno. Pred ob železnici na Malobukovcu. To je bila narejena gostilna za obgradni železniške proge Pivka Reka. Takrat je nastala ta železnica, zato so se prehranjevali kočjaži, mislim, te vozniki, delavci, rekel, predvsem pa vozniki vozov oziroma te uprehe, ker so prepeljali in odpeljali material. In so se ustavljali v gostilni na malco, na prehrano in predvsem za prehrano, ne za pijačo, je bila gostilna zgrajena. Zato tudi obgradni so te ljudi delali po 12 ur na dan, od jutra do večera. Tu je se, rekel, mi mislimo tako, da je danes gredo na malco, a takrat so hodili obvezno. Dobro, če gremo korak naprej, ta stavba še danes stoji, ne? Nekoliko je prenovljena. Smo se pa pogovarjali, Primož, da je tukaj prvič tudi, ali pa prvič nekako to gostinsko žilco dobila tudi ta naslednica potem gostilne danes na Vagi, ta, bi rekel, Primčeva oziroma Primc Šimanova, ne?
Ja, torej tukaj vidimo po tabli, kjer piše Josip Rolih. Ne? To je bila najemniška gostilna, so jo imeli, kar, dosti gostilen je bilo tudi tiskrat v najemu, ne? Ne so bile vse lastniške. No in tudi to razglednico meni odstupil po Andrej Šimanjov, gostilne Zemljska vaga. In je tudi povedal, da so tukaj pač imeli eno, mislim, da v eni tudi neki cajta to, to stvar v najemi. Ne? Tu je pa drugače Dolni Zemlj 97. In vsi mislijo, še jaz sem do, bi rekel, še do 20 let nazaj mislim, da to spada pod Bukovco. Dejansko to spada pod Dolni Zemlj. Ja? Kovačova hiša bila nazadnje. Kovačova hiša, ja. To je verjetno železnica naredila. Zna bet, ja. Ja, ja, zna bet kot neka skrbna postaja. Ne? No, mogoče primo še korak naprej, kaj nam govori slika oziroma predvsem ta spodnji del, če predstaviš, potem bomo pa tudi še o sebe. Ja, tu so Šimanjovi na fotografiji gor in Šimanjovi so ta, to zemljo kupili, kamor je zdaj gostilna Zemljska vaga in naredili hišo. 1907. leta je bila ta pritlična hiša, zelo podobna tisti, ki smo jo prej videli narejena. No in pa tle počasi seveda, kakor je pač gospodinstvo raslo, seveda ne bila samo gostilna, so mogli imeti zdraven tudi gospodarska poslopja in vse, kar je rabilo za, za preživeti. Je na zelo dobri legi, ne, ker se križajo dve poti in je na poti v pač reko, v, kot reko, kot eno od razvijajočih se oziroma velikih pristanišč. No in da so nekako zadržali ljudi, te so nabavili, tudi zmeraj Andrej pove, da tu nabavila gospodarica, ne, no, ki je govorila ne samo slovensko, ampak tudi hrvaško, italijansko, tudi češko, Avstro-Ugrska je bila dežela mnogih narodov, ne, in zaradi tega je nabavila, mislim, da z Dunaja pripeljala to rabljeno vago za, za, za vagat stvari, ki so šle v dual v reko. Ne? No in ta vaga je tudi udarila, udarila na ta lista, ki ga vidimo, je ko potrdilo udarila, koliko je bilo ta, koliko je, je naprimer sena, tukaj vidimo, da je peljal senu, da je 1911. leta, je peljal štiri te listke, imamo hranjene, eni so še pod Italijo, ko so že italijanska imena. No in tega sem pa nalč dal, zaradi tega, ker je videti tudi, katera je tehnica. Tehnica za mostovne tehnice, se pravi tudi, da si zapeljal us na, na nju. Šember, se pravi in sinovi na Dunaju. Tu je ena tovarna, ki je delala tehnice, ki je tudi, so jo pač drugi kupili in bom rekel, mislim, da je nek 20 let nazaj prenehala z obratovanjem in je bila zelo pogosta. No in tle s tem listkem si pač dokazal, koliko se nas je pijali v duel. In je tu dalo temu kraji en pomemben del, ne vse zadnje, tudi danes si poznamo, ki je Zemljska vaga. Je dobila tudi ne samo gostilna, ampak tudi krajinsko im je prišlo kot zaselek Zemljska vaga. Tako, ja. Se pravi, vaga je nek temelj novega naselja, ki je skoraj že večji od starega dela naselja. Ne? Fotografija nam govori, se pravi, o tej družini na levi strani. Ne? Stoji, bi rekel, od Andreja oče, Jože. Ne? Ostali so pa predniki na desni Zora gostilničarka in se pravi tudi Nona in mož od Zore. Se pravi, vaga je bila neka mitnica, nek prehod do reke, ne, da reka je postala samostojno mesto 1721. leta, ampak 1960 ta Dolni Zemlj predvsem z zaselkom vaga razširil. Moramo pa povedati, da je naprej približno do mostišča, ne, pred današnjo gostilno Dolenjski potok, bila tudi deželna meja med Kranjsko in Istro. Ne. Janez, kaki so spomini na ta kamen, na to mejo? Kaj so predniki povedali, že potepano menja, da prihajajo iz Istre, se pravi iz Dolenj, Jelšan, marsikaj dobrega in slabega, se pravi južno sadje in ostali pridelki, po drugi strani pa razno razne bolezni in tako naprej. To v svojih zapisih omenja. Ne? Kaj nam boš povedal o tem mejnem kamnu? Kar jaz vem od svojega očeta, recimo. In ja. On je povedal tako, da je, dejansko je tu, še prej moram povedati, da je tu katastrska meja, tudi kataster ko Dolni Zemlj. To potok je meja med Kranjsko in Istro.
Drugič je tudi, da, je tukaj, da so bili pod Avstro-Ogrsko stalno orožniki. Stali in kontrolirali orožnike. Je bilo puno, puno teh prehodu švercanja. Zato se je tudi kontroliralo, mi rečemo danes ku pokrajine, takrat se je te pokrajine kontroliralo, prehode, trgovanja, davkarija, to spremljala. In zato so pa tudi na teh prehodih se je marsikateri neumnosti naredilo, kraje, uboji, umori, kraja, na teh, eni so se skrivali, ker tu so bili, žandarmerija je imela recimo območje, tu območje, svoje območje, ono je bilo istrsko območje. Tako. In so hodili se recimo spod grada, verjetno orožniki na ta prehod, kontrolirati. Na tej prohi, na tej vozni poti, ki je prej bila namenjena predvsem vožnji premoga iz Trbovelj v Reške tovarne, potem, ki je bila železnica tu prenehala in potem se samo kmetijske izdelke večinoma in ostale potrebščine vozilo in kupovalo z reke. Ker do prve svetovne vojne je bila Bistrc vezana na reko in je bila tu izredno prometna cesta. Največ kraj in napadu na vozove, se je po Dolenjskem potoku delalo. To se pravi takoj za tem, ker je bilo tu istrsko območje. Tako in še nekaj, če dodamo na to, ne, pa bom dal besedo naprej, ne, moramo nekaj vedeti, da tudi vsa prodaja šla v obmorsko mesto Reka, ne, in ta kapital ali denar ali ta zaslužek je nekje med vrh zloštanja, Dolenci, in dejansko to mejo, ne, pri današnji gostilni bilo veliko razbojništva in napadov, ne, zato so vozovi se skupaj držali, pa so se klicarili pa vse ostalo, ne? Da je pa res bil tukaj, da je bila tukaj neka meja, tudi davčna, nam govori tudi ta kamen, obmejni kamen, ki je bil namen pa predvsem davčnemu uradu, davčne kontroli, kaj se sme in kaj se ne sme po tem cestišči voziti. Ne? Primož, nekaj si želel dodati? Ja, tukaj mi treba povedati še, da je bil ta klanc izjemno strmn, ja? In za vse to, kar se je bil dolh, ja? In zato je zmeraj tle čakal en par konj za se... Četveriti. Tu je zmeri so čakali, mislim, da ne so niti izjemenci bili, da so bili kosješčani, bistrčani, kukor pač kdo je jemu, je celcaj tam čakal in je samo tu, danes po domače, za pošlepat gor. Ja? In zato je bil tudi tako nevaren. Ja? No in še tu območje, huda razprava zmeri pride, kodrkoli v Bistrci omeni notransko. Ja? Ampak Potepan, na primer, je zmeraj opisoval Bistrica na notranskem. Jaz ne vem, zakaj smo mi kar neenkrat nočemo tu biti, ja? Oziroma rečemo, da ni niti slišali, da je tu bilo. Ampak del z naše zgodovine pravi, da smo se naši predniki oklicali za notrance. Ja? Primorska je prišla in je prav, smo primorci, govorimo, tako se čutimo in tako naprej. Ampak ta izraz ne sme biti tako krptoku pozabljen oziroma tako zaničevalno, če so ga naši predniki, ne vse zadnje je bila tudi bistrška knjižnica registrirana kot v Bistrici na notranskem. Ja? Tako je, ja. Dobro, del zgodovine učito in Potepanje to lepo omenjal, ne? Mi si zdaj predstavljamo Primorsko, vse reke, ki se zaključijo v Jadranskem morju, vse reke, ki se izlivajo v Ljubljanico oziroma najprej v Pivko reko kot Notranjska, je pa res, da Krajnska je spadala pod Notranjsko in meja je bila ravno tukaj, kar govori naš zemljevid oziroma fotografija iz tega Nograjskega okraja iz leta 1911. Ja, in tukaj tudi treba, mogoče kot zanimivo, se nema nec zemljam, ampak naprimer Pograje in Zabiče so spadale v Istro in so se po nekemu nekakšen referendum je bil, da so se priključili Kranjski zaradi tega, da so lažje. Tako da te naše deželjne meje so se
bi rekel, v zadnjih 100 pa nekaj letih bistveno spreminjale non-stop in zelo težko sledimo temu. Zato so ta naša čustva tako močna na temu področju. Ja. Ampak zgodovina je pač zgodovina, jo moramo spoštovati, kakršna pač je, ker spreminjanje ni zdravo. Dobro, prišli smo do prve svetovne vojne. Primož, tukaj si nam eno razglednico odstopil. Zapravi prva svetovna vojna, katera se je pričela, vemo, z atentatom v Sarajevu, tudi del naših ljudi je moral oditi na vojno, na fronto, naj si bo v Galicijo, pozneje na Soško fronto. Naši kraji so bili zaledje Soške fronte, to nam do dobra, bi rekel, povejo tudi kot so lokacije samostana in kraj po, in naselja po Ilirski Bistrici. Mogoče Primož nekaj besed o tej razglednici? Jaz od Dolnjega Zjemna, pravzaprav od prve svetovne vojne, hranimo vsi skupaj zelo majhen del, ja? Precej nepoznan ga. Zato sem bil zelo vesel, ker smo odkrili, da so se prodajale tri fotografije oziroma fotorazglednice tu sem pač odkupil. Tukaj je Samsa Andrej, Samsa, se pravi Malnarjev, prednik od Makse Samsa bi tu bil. Jaz bi rekel, da tu ne smo raziskali, ma mislim, da tu bi bil njen star oče. No? Je tukaj pisal pač domu, kaj se dogaja z njim, si je poskušal dobiti nekje v Ljubljani, v zaledji Soške fronte, mesto in tako s kratkim sporočilom je pisal domov Ivani in obenem vešču srečno novo leto. Zdaj, ti cajti prve svetovne vojne so bili zelo pretresljivi, ja? Pomankanje, lakota, vse je bilo. In na Bistrškem, tudi v zaledju, ker smo bili pač zaledje, se je dogajalo vseh sort. Tudi, ker so pač vojaki prišli sem ali ozdraviti ali karkoli, imam tudi zapiske, da so delali ogromno škode v gostilnah, na primer, ker so potem gostilničari dali na vojaški urad zahtevo, da so jim povrnili. In veste, da so naredili tudi dosti drugega slabega, tudi nezjemni. So tako bili, enkrat je v Heci, mogoče po stolikih letih, Bjehnar, ko se je zapustil šemo notri v zapepelnico župnika, govoril, da so se tri češki vojaki naslonili na zid, pa pustili sled tlen. Ja? Ampak dejansko je to bila ena temna stran prve svetovne vojne, ko so pač ženske ostajale same doma in kot zanimivost, mogoče ne vem, tu nam povejo, pa kar malo dozorimo, je tudi marsikateri nezakonski otrok tam v Estov in kako je bilo tam mužan, ko so hodili iz vojske domu in prišli ne domu na otroka, ko ne je bil njihov. Ne? Tako da tu so ena res temna stran in žalostna stran vsake vojske, ko pride. Zato mogoče je kasnejša za obljubati Mariji, kot proceso praznujemo, da nam ne da mira, tudi bila del tega, ja? Ker so ljudje izkusili prvo in drugo svetovno vojno in vejo še danes, zdaj smo že pozabili, kaj je tu živeti v meri, ampak tu je bilo res kruto. Tako ja, vojne, posebno zaledje, se marsikaj dogaja, ne samo na frontni črti. Mogoče Janez še, prej smo omenjali očeta, da je v prvi svetovni vojni, kak spomin je bil na kraje naše, tudi po vojni mogoče, po prvi svetovni vojni na Zemen? Ne, on je, ko se je vrnil nazaj, je bilo res, zelo, zelo težko. So recimo, bi rekel, nekaterih družinah, ja, ker v prvo svetovno vojno šlo z miram, so poklicali ljudi v prvo svetovno vojno, enega moškega so z miram pustili, da je kmetijo naprej, ostali so pa mogli jeti pod orožje. Ne? No, in ki je prišel nazaj, je bilo zredno, zredno težko dve leti, da so se, rekel, da so trpeli pomanjkanje, še neke bolezni so, tizbet je bila še zbanska, ja, da je bilo tudi, rekel, sekala tudi na naše področje. Je pa rekel, da je edina stvar je bila dobra na zimni, da je bilo, da se odpiralo takoj delu, da se lahko dobil delu, takoj po dveh letih, recimo, on je dobil takoj po prvi svetovni vojni, čez dve leti ali eno leto je še dobil delo v rudnik na Vagi. Tako da se, drugače pa
šel od hiše do hiše, so služili, bi rekel, samega dela, industrijskega dela, pa drugod ne je bilo. Če, kmetija, če je bila kmetija premajhna za preživljanje, je bilo zelo težko. Tako da so pa Mars tudi v prvi svetovni vojni tisti, ki so doživeli recimo predvsem tisti na soški fronti, je ogromno psihičnih posledic pustilo na ledeh, da so se potem bilo, potem po 25, 23 leta so sproščali to jezo na italijanske vojake. To sovraštvo, bi rekel, je bilo še s prve svetovne vojne, tisti, ki so bili na frontah, so se potem sproščali na italijanskih vojaka, ki so prihajali v vas. In je bilo polno neumnosti, bi rekel, posledica travm iz prve svetovne vojne. Oni so pa odšli, bi rekel, velik zaradi tega, ne, se pravi, so se izselili v nekdanjo oziroma Jugoslavijo, v Srbo-Hrvatov in Slovencov. Ne. Dobro, če gremo korak naprej, žal vojna prinese tudi razno razne invalidne stvari. Na levi strani vidimo potomca Potepana, ne, Škrljovega, ne, ki je prišel iz vojne, ki je bil tudi ranjen in je imel zmeraj probleme z nogo. Ne. Na desni strani pa vidimo Janez Kova, smo prej govorili, se pravi osebo, ki je prišla iz izseljeništva, ne, iz Amerike, in je žal v rudniku izgubil tudi nogo. Jernikov. Jernikov? Ja. Ja. Kjerga leta je? To je po vojni on prišel, po prvi svetovni vojni. Ja, da je svedel, verjetno ja. Dobro, gremo naprej. Tukaj sem dobil eno fotografijo in sicer v tistem zapuščenem kovčku, o katerem sem večkrat govoril, ne, na smetišču. Se pravi, po izgledu so to avstro-ogrski vojaki, levo pa desno, ne, in v sredi so pa sestre, mi se zdi, da so vrh, in sicer Katinine. Ne. Skrajna desna piše v zadju vrh, kar bomo videli pri naslednjem dopisu, ne, Zorka vrh, in se pravi, dobi en dopis in sporočilo s fronte. Dobro, če zaključimo tukaj pri prvi svetovni vojni, ne, kaj bimo povedali našim gledalcem, se pravi, za zaključek o spominu na prvo svetovno vojno, Primož? Pravzaprav ta spomin na prvo svetovno vojno bi se lahko rekel, da je danes zelo zbledel. Razen tisto, kar je bilo kot ena šolska naloga v bistriških zapisah zelo lepo narejena, ampak ja, preskromno za vse to, kar je bilo, je tu vse zbledelo. Ja? Mogoče je to, kar je zasenčilo trpljenje druge svetovne vojne, ki je tako hitro prišla, ja, je zaradi tega, ampak ali pa tudi to, da je pač že toliko generacij nazaj, pa da se je mogoče tudi dosti manj o tem govorilo, ker je bilo neka sramota, bet nek slabič, pa si jaz kar mislim, da je moglo bi tudi kar neki samomoru po vsemu temu, ja, in res hudega, tudi so se ljudje utopili v studenci, naprimer, ne zjem, ne vemo za to. Zakaj ne vem, ampak če reč, vse te stvari so pustile hude reči in mogoče pa tudi druga stvar tle po teh fotografijah, ki je, pa tudi vidimo, da je bilo pa tudi neko družabno življenje oziroma ti vojaki so se mogli zabavati in glede na te slike vidimo, da so se hodili zabavati tudi na Dolni Zjemen, ker je bilo kar nekaj gostilen tudi. Ja. In ne vem, pustilo je vseh sort in tudi, kot sem prej omenil, da smo našli madžarski denar, da je bilo tle nek preplet tega naroda, teh ljudi, skratka cajti, katere bi se rekel, da je res najboljše bi bilo jih pozabiti čim prej. Ja. Ja, tako je, ampak to je del naše zgodovine. Lepo si povedal, da v zadnjih 100-102 letih smo zamenjali med 5 in 6 držav, ne? Ja. In valut in ideologij in sistemov. Ne? Tako da nam je mogoče zbledel malo ta spomin, ampak zgodovinopisje ga je opisalo pač kakor ga je. Ne? Dejstvo je, da z londonskim sporazumom ali pogodbo je šele nastala Soška fronta in se odprla šele leto in nekaj mesecev po samemu sponu oziroma nastanku prve svetovne vojne. Ne? Dobro, mi smo naš zemen pripeljali do prve svetovne vojne. Upam, da bojo gledalci nekaj novega zvedli. Tako da, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, Dolni zemen in Vago smo pripeljali do konca prve svetovne vojne, v naslednji oddaji pa naprej o zelo zanimivem naselju. Hvala lepa.